Kje pa je ta podcast? Tvoj? To je naslov je Bluzanje in je v bistvu še kar, po mojem, še kar gor na Apple, pa preko tega aparatusa, ki je bil takrat v bistvu praktično edini tudi nek ponudnik, ne, ta Anže Tomič, ki je imel te, ki je bil tako kot en pionir tudi v svojem, mislim, imel neko platformo, ki ti je pa omogočala, da si lahko. Jaz sem sam njemu šel, pa sem mu rekel, ej, please, jaz bi imel tudi podcast, pa mi je on v bistvu vse zrihtil. Aha, zakaj pa si šel do njega, zakaj nisi sam? Je, takrat sva nisem vedel, kako ne uploadam, pa to ni bilo še tehnika aplikacije, ne. Mislim, on je vse pripravil, ful dober. Aha. In tudi, ko ti dal spletno stran, in pa si imel tudi linke, pa pol si imel tudi, ti si sam njemu, ne, mislim, da poslal file, celo sam uploadu si ga in je on pa vse zrihtil, da je šlo. No. A res? Ja, tako aha, to pa nisem vedel. Ja, ful dober. Sprav, on je hotel prav neko mrežo narediti, ki je on kor. Ja, vse tako je pol, mislim, vse je imel pol, mislim, da nas je bilo ne 6, 7, 8, mislim, on je imel ne 2, 3, pa pol, to, kaj delal tudi z Boštjanom Nahbarjem, pa s pižamo, pa potem imel še ne 2, 3, ne ena prav v košaki, pa pol sem bil jaz, pa zdaj tudi še zdaj so te neki, ne, mislim, podcasti iz tega izhajajo, ampak je pa ful dobra, tako da ti sam tako, jaz sem sam to, že jim pol te en zrihtal vse tako. Ja, sam plačaš to s tem, da ni tvoje. Ja. Čist, ne? Ja. Kar se mi zdi ful pomembno ja, danes. Ja, to dan danes, takrat še niti nismo, mislim, to je bilo 2013, ne, kjer v bistvu niti nismo vedeli, da ka se da tukaj monetizirati. Mislim, tudi on je bil res 100% korekten, se še vedno je, kjer je tudi bil tako leče, kjer je zaslužil, da mu si pol to malo zmeniti, pa deliti sam itak, noben niti ni pomislil, zdaj bomo ful imeli oglaso, ali pa jaz sem sicer takrat delal neki tudi, sem imel neke svoje sponzore, ki sem jih pol v bistvu sam mičkem tako podsajtal, da sem jim tudi kakšen reklamco naredil, sam tudi oni niso vedeli, da je vredno, ok, ne, 2, 3 se bi tako, ok, fajn, omenil si na svojem podcast, a to, da ospah posluša, se pa si imel neke analize, ne, aha, si imel tako takrat. Pokažeš, tako, ja, pa se, mislim, moj podcast je bil en trenutko number one, ne, tako prav, od vseh, ker sem imel pogovor s Vidom Valičem, se mi zdi, ne, bilo tako, tako mislim, da je bilo to Bluzanje, pa je bil Umek, ki je imel tudi svoj set, ne, pa pol, ne vem, pa je bil že Tim Ferriss, pa tako, ješ tako ful, sem to takrat, mislim, da je bil, ne vem, 3 podcasti v Sloveniji, ne. Ja. Tako da, se še zdaj imam ta screenshot, ko sem tako, v bistvu sem bil number one, I used to be number one. Ja, zanimiv, mislim, ta podcast scena se zdaj itak tok razpasala v zadnjih. Ja. Prav jaz bi rekel v ene 3-4 letih, takrat, ja, ki je Anže Nehu, se mi zdi. Ja. On je glih nehal in se mi zdi, da je malo no, se je ne veva njegove motivacije ali pa demotivacije, zakaj je nehal, ne? Ja. Ampak on je v bistvu full let ustvaril, ne? Pol pa, ker se glih ta val začel, da podcasti grejo v mainstream, je pa nehal, ne? Ja. In se mi zdi tako škoda, ne? Pri meni je bilo pa obratno, jaz sem pa glih začel, ne? Ja, mislim, kakor jaz njega poznam, mislim, da je malo povezano tudi to, kar ima 2 otroka ali enega otroka, to, ker enkrat boš videl, upam, mislim, če si že želel, ampak ker enkrat je pa tako, no, a ne, imaš tako delo, pa imaš prosti čas, ki se zmanjša iz tako, in pol je v bistvu ta nek, vse te neke stvari, ki niso 100% nujne, grejo malo na stranno. Ja, to razumem. Vsem pa tako bi rekel, kaj jaz opažam, ker se pogovarjam s temi podcastu stvarjalci v Sloveniji. Ne? Točno to, kar si mi ti prej razlagal. Ne? Ti si v bistvu, ne vem, če sva snemala, ti si razlagal, da kad si imel podcast, da si rezo ven ful stvari, pa vsak šum, pa vsako udarc. Ne? Valjda to časovno ful časa vzema. To je nočna mora, res ja. Mislim, tako, zdaj, ko pomislim nazaj, jaz sem tudi pod en teden včasih se igral, ko mi še kar ni bilo všeč, pa pol sem še kar kaj odkril, ker nekdo to naredil, sorry, zdaj, za to gledalci, poslušalci. Ampak, zdaj imel jaz ful dela. Ja. Ne. Sam vem, da bi en gost, ki je skoro kao hotel poudariti stvari, pa je to, ko pomizi, ampak takrat še ni bilo teh mikrofonov, ki so v zraku, ampak sem jaz mikrofon na mizi, a ne, in to je res bo buš, in pol tako, a ne, in vse je reza to, in tako da. Ja, mislim, če tega ne delaš, pa če ne delaš sam sploh montaže, ali pa produkcije, ali pa kar kol, ne, v bistvu ti sploh nič časa ne vzemi. Ja. Odvisno od formata, ne, zdaj, moj format je tak, da se ne rabim toliko prepravila, da je bolj pogovorno, a ne. In v bistvu mi vzeme točno toliko časa, kakor bomo mi dva kle se dela. Ne? Ja. Vse ostalo se pol samo zgodi. Ne? Pa sam poklikaš pa gre. Ne, ne v bistvu pride nekdo iskat, zmontira. Aha, hodo, super, bravo. Objavlja se, a veš. Je teh šorce sem videl, kaj to delaš za YouTube, to tudi je nekaj, kar je dosti časa vzame, da najdeš to dobro stvar. No, se to pravim, da je ekipa. Ne? Ja, se to je.
Koliko pol stane tebe ta razbranil. Ekipa in zakaj nisi še posodil mi? Ne, se se lahko pogovorim, ampak ja. Dost se pogovarjam s temi podcast ustvarjalci. Ja, ja. In pol z eno gospo sem se pogovarjal, ki ima precej znan podcast, ne? In je rekla video podcast. Reže, to traja 6 ur, da ona eno epizodo, ne. Mislim, 6 ur tega podcasta ne bi sploh obstajal, če bi toliko časa ja, ja. Porabil. Se to, se, mislim, jaz sem razmišljal, kako, a ne, pač ti hočeš nekaj tako optimizirati svoj life, a ne, in pol je tukaj lih ta problem, da ko se nekaj lotiš, pol to za sabo potegne milijone manjših opravil, ja. Ki, če jih ne znaš distribuirati, mislim, tako razdeliti, jaz tudi popredstvojeno sem že celo življenje freelancer in šele zdaj v zadnjem času je tako ta neka potreba, da čak ne, jaz ne moram vsega sam več. Ja, ne? Mislim, še posebej, če imaš omejen čas, včasih sem pač delal do 4 zjutraj, pa sem pol vse nadoknado, a ne? Pa sem kot zdaj pa tako se, a ne, ko imaš tudi otrok se zbudi ob 7, njega ne zanima, a ja, ti si ne naspan. Ja, pa ker ni panike, bom jaz zdaj kar tlele malo sam v kotu se igral. Ja, je tako, ne, ja, ti kaj pomagam. Ja, ti kaj pomaga. Daj ti smontiram video. Ja, a bi kavico ti skuham. Ja, tako da ja, tukaj je ful pomembno, pol, da, ampak po drugi strani pa jaz tudi imam ful težavo z ljudmi, ker pač nimam toliko feelinga, se mi zdi, kdo bi bil primeren, pa kdo ne, ali pa pol dam komu mogoče preveč priložnosti, pa, me, pa tukaj moram se še naučiti ta hire fast, fire fast. Ne, ta, ne, če nekaj ne gre, pa če takoj prekin, sorry. Až da nekoga ne, računaš, pa pol ne naredi to, tako kot se rekel, da ne, nekdo pride, pa bi ti zdaj zmontiral podcast in pol, ne vem, recimo, dva tedna ga čakaš, recimo, da je že čez rok, pa pol si ono, ma dober, se razumem, zdaj babice njegove nekaj bovno prek murijo, pa tako sem, nekaj stvari že gre, ampak pol na dolgi rok spet ne dela. Ne. Jaz sem pa pol tak, da sem ono, bom jaz. Ja, ja. Pust. A se ti zdi to, da je zaradi tega, k ljudje, ki so perfekcionisti, a ne, da zelo težko spustijo kontrolo nad neko stvarjo, ki jo znajo sami narediti. Ja, recimo, ja. Jaz sem primer, jaz sem drugačen dizajner, ne, in recimo, jaz vem, da eno stvar lahko naredim, v tej enoti je to 100. Ja, ja. Spravo 100%, to sem jaz, ne. Ja. En lahko boljše, en lahko slabše. In jaz, takrat, ko vidim, da lahko neko stvar nekdo naredi 80% tok dober, ka jaz, jo jaz moram dati stran od sebe. Moram, to je pravilo. Aha. Ja. Hudo. In to mi je v bistvu v lajfu ful stresa prehrana, ali pa ful več stvari lahko narediš. Pa dosti, kaj dobim komentar, pa kako, pa ti podcast imaš, pa še full time si v startupu, pa še te projekte delaš zdravne. Jaz dokaj ne delam sam, ker v vsakem projektu je 5-10% mene, tiste pomembne creative stvari, ali pa tiste osnove, ali pa koncept, to, kar je najbolj pomembno, ne? Ostalo, kaj pa pač administracija, produkcija, te stvari, ki pač veš, kako morajo biti, pa nekdo drug naredi. Ne? Ja. A se ti zdi, ja, perfekcionizem, ne? Ker to sem pri sebi videl, ne? Jaz nočem tega stran od sebe dati, bom raj še jaz naredil. Ja, mislim, jaz se šel v zadnjem času to začel se tem ukvarjati, prej sem mislil, da res nisem občutka, da sem perfekcionist, pa tudi še zdaj ne vem, ampak pridejo sam te neke stvari, ki pa me motijo toka, ne, tako da, ko bi rekel, selektivno, skor. Ne vem, jaz, mene ne moti, če je razmetano, recimo, res me ne moti, pač tako nek nered ustvarjalni, ne. Ampak moti me pa, če neki, če je 6 fontov na plakatu, to me pa moti tako, da ne bom mogel spati, ne, mislim, tako, če, ali pa da neki ni, ali pa da je neka pravopisna napaka, ali pa, mislim, na neki stvari, ki bo forever, tako, kaj plakat, ali pa če, tako, kaj zdaj, kaj za film naš, nimamo še čisto teh končnih kredicov narejenih, tist, ki se izpisuje, oziroma imam skozi feeling, da smo še mogoče koga pozabili, ne, ker tukaj mož pa res biti, ko jaz bi rad bil, da so res vsi, ki so karkoli pomagali, da so omenjeni in vsake tog časa se spomeni, ne, nismo mogli šoferja, ker takrat posodil na avto, da smo pol takrat še njega hitro upisati in to še zdaj me bo panika po moje, ko bo... A to ne moreš popravljati? Lahko, sam je tako malo zamudno, da bi zdaj za vsako ime posebej, ker pa to treba to, pa eksportati, pa ne. Tukaj zdaj tako čakam, tako, ok, da bo res final, ampak se vsake tog časa spomnim koga, ne, še, ali pa... Ali pa dobim še kaj, upa, še se moram zahvaliti, kaj je takrat tisto naredil. In to je neka stvar, ki je tako, te, če ni 100% cool. Ne vem. Po drugi strani pa tako, ne vem, če bi bil zdaj tlele
pač milijone jih papirjev, bi bilo tako, da, pač papirjev. Ne bi bilo zdaj tako, da lahko to pospravljati, tako nimam tega. Ne. Ja, selektivno, vse, kakor si rekel, ene stvari so ti pomembne, ene niso, ampak je res ta stvar, če bo nekje zapečen neki, ali plakat, ali pa, dobro, plakat je tudi, kaj konc predstave gre, ampak knjiga recimo, ne. To imam jaz zdaj primer, knjiga, ne. In jaz cel live že delam v digitalni sferi in tam lahko popravljaš. Mm. A veš, ne, daš en software ven, pa nič ne dela, pa ja, se bomo naslednji teden popravljali. Ja, updateš. Druga verzija. Ja, druga verzija. Knjiga, ne, zdaj sem imel stiskarne, ne, pač me kličejo in na robe je bilo stiskan vseh 100 knjig, sam 100 knjig bom imel, ne. Vse je bilo na robe. O, ne. A ne. In to je bil tak šok, ker moj mind ne zna operirati v tem, ne da se popraviti. Nož. A veš, kaj mislim, ne? Ja. Pač treba je na novo, ne? Tisto gre v koš, ne? In vidim, da koliko so te fizični aspekti, niso joke, ne? Ker gre ven, stiska se, konc je, ne? Konc, ja. In kle je perfekcionist v bistvu ful trpi, zato ker kle pa res ni opcije za popravek, ne? Čeprav, itak ta perfekcionizem je neko bolezensko stane že skoraj, nekaj že z tega, da kao nikoli ni dost dober, ne? In tako se probamo tega losati, ne? Tudi, da ne, se, kdaj je sploh dost dober, ne? Tudi vsaka stvar, ki jo narediš, pa ki ima neko in kreativo in neki, v enem trenutku moraš biti tako, ok, vse je dost, dali smo res vse od sebe, ampak en del tebe je še vedno, ampak res smo dali vse od sebe, tako. Ja, ker če daš vse, umreš. Ja, vse to pa tudi, pa tudi, a ne, koliko čez mejo sebe lahko greš, da bo dost dober, a ne, kaj sliši te nek zgodbe, o, niso spali, leta niso spali, zato spali so v avtu, zato da jim je ta startup uspel, a ne, pisam, jaz nisem nikoli spal v avtu, a ne, mogoče se nisem dost trudil, a ne, v life-u, a veš, pisam, jaz sem vedno spal v poslu, pisam, jaz sem mogoče malo razvajen, a ne, tako da, tudi že, ne vem, z vsega teh zgodbic, ja, pa so pa najeli tam eno hišo, 50 jih je bilo v eni hiši in so delali cele dneve in noči, Mark Zuckerberg pa te, a ne, tako, car so kri, jedli so dreke, ne, spoh nisem imeli za jest in so, drugega so pojedli med sabo in ti pa si tako, pisam, jaz nisem nič nikoli tega, zato pa meni ratel, tako, jaz nisem milionar. Ne, sam je res, kako najde ta balance med tem, a veš, danes se ful govori v tej zgorelosti, moraš sebe paziti, ne preveč delati, ne. Jaz vem, stari tamali ne smejo tega preveč poslušati. Se mi zdi, da ti, če si 20 let star, stari, pay it all the way. Ti se moraš naučiti, kje je ta meja. Ne mora ti en reč, pa reč, tam nekje je meja, ampak ne iti niti blizu nje. Ne. Pet blizu do nje, bod pozoren, ampak to. No, ampak je ta meja, veš, da sebe paziš, da ne delaš preveč, sploh v teh kreativnih procesih, ker se mi zdi, da ti imaš ful izkušen, veš, tako stand-upper, to je uno res kreativni proces, ne? Ti moraš se zmisliti, ali pa iz nekje more prideti neki. Ja. In to vedno je lahko boljš, a ne? Ja. Vedno je lahko bolj smešen, a ne? Ja. Pa imaš ta strah, a je bedno? Ja. A ni cool, a ne? Ja. Tako res, kako najde to mejo, ja, this is good enough, let's go. Ali ti to čas pove? Ni več časa za rok imaš, a ne? Ja, mislim, največ ti povejo ljudje sprot, kar je v bistvu tako ful, mene to nekdaj privlačil stand-up, ker je tok instantna ta gratifikacija, a ne? Ti v bistvu lahko se zdala mi, da nekaj spavnijo in danes sigurno je nekaj nek nastop, kamor jaz grem zelo probati to. In tako isti dan že dobiš feedback, a ne? Aha, koliko si pa to delal? Ja, pa to se kar dela, no, mislim, tako da, da ni ono, da ti zdaj pišeš leta in leta in pol šele čez 5 let si tako, ok, to sem zdaj napisal, a me je všeč, a ne, tako, kaj je v bistvu knjiga ali pa film ali pa te neke, ker se lahko v mesecu čas spremeni in ta stvar sploh ni več aktualna, ker je že toliko stara, mislim, v 2 letih že marsikaj se spremeni, a ne, ampak pri stand-upu je pa res tako, danes lahko živeva, a je ratal ali ni, a ne, in tukaj pa takoj ti ljudem, jaz skozi govorim, da ko ti probaš neko foro prvič pred publiko, jo poveš res tako nežno, tako prav, jaz sem nekaj to pomislil, ali mi je všeč, in pa tudi ta energija, s katero poveš, ni 100% prepričljiva, ne? Zato tudi na začetku fore niso še, ker so tudi ljudje tako, a ti zihar, a ne? Ne, nisem. In pa ti, ne, nisem, in pa mi tudi nismo čisto, ne, in pa šele, ko pa, ne, jaz recimo, če povem neko stvar 100krat že, in da od tega, ne, mi je bilo 80% uspešno, imaš že vse neko samozavest, kao, ta fora se vem, da deluje in jo pa tudi poveš bolj tako, parara, ne, evo vam ta fora, a? To je smešno, jaz vem, da je smešno in tudi, če se vi zdaj ne smite, me ne gane. Ne. Samozavest. Bolje ta samozavest. V okviru v te fore. Ja, in si bolj tako, elej, jaz vem, da je to smešno. In pa tudi oni so nekako, mislim, se, če ta tip deluje, ker
prepričan v sebe. Ja. Se zato tudi ti, ki so novinci, vsem da pomajo to težavo, ker so že, po, že drži telesa, vdajo ne, samo zavest in pol ti kot gledalec se tako ima, upam, da bo to v redu, se malo zapreš, ker ti neko sočutje tudi ti daje ta občutek, pliz, da bo v redu, prosim, ker ti hočeš za njega, da, a ne, da je dober. In pa če vidiš, da nekdo pride, pa in pa se ti tako, in pa tep neprijetno za njega, ne. In itak, če je tudi, če pove pa najbolj smešno stvar na svetu, boš ti tako, super, bravo, ratel mu je, kao, ok, alo, zdaj greš, da se tako se sprostimo. Tako da je tukaj fulene te psihologije malo tako v ene borbe. Ne. Sprav, ni toliko pomemben, to smo mi, ki smo kapeca špunce, veš, ja, ja. Ni važen, kaj rečeš, ja, ja. Ampak kako rečeš. Ja, ja. To pol stand-upu tudi verjetno. Ja, se je tudi če ti daš meni ful hude fore svoje, jaz ne bom znal. Mislim, neki, ja, način, ampak ja, še posebej, če so sam na papiru napisane, je ful neke interpretacije. Moje fore večinoma na papiru so tako groze, mislim, se tudi tako so groze, ampak na papiru pa sploh. Ker če sam nekaj prebraš in pol ta, in tam ptič in tako, če bi nedobro bil tako, a to ti misliš res, a ne. Sam je pol ta neka energija, pa pol tudi ta tvoja neka osebnost, a ne, ta način, kako to izvedeš, tudi sam prostor, da so ljudje pripravljeni zdaj s to mentaliteto, tudi, ne, da se pojamemo na frekvenco. A ne. Mene je ful zanimivo, tako, ko greš za kakšno firmo nastopati, ko te najamejo, ti si tam v bistvu usiljivc. Oni nočejo zdaj tebe poslušati, mislim, niso prišli zar tebe. In ti zdaj tam priješ in si tako, smejte se zdaj. A ne. Jaz sem zdaj tukaj in vidim, zdaj morate smejiti. Oni so tako, ma ne, li sem srečo friend, da bi se z njim pogovarjal. Ne, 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 nekaj se pogovarjati in zdaj mene poslušati in se smej, tako zdaj se začne smejati. In pa tako, ok. In je tako ful drugačna dinamika, ne, potem za nek, ki so pa tako, ok, in pa mora se dokazati v 3 sekundah. Ne. 3 sekundah. V bistvu z minusom začneš, ne? Ja, ja, ja. Še tako, ja. Še ono, oze pa ta nek tip govori nekaj, ove pa težina, da moramo kozarce. Enkrat sem prav videl tako, da sem govoril in je ena, dva ste se kar pogovarjala naprej in je pol en tako ruknil tako ga kao, tako, daj poslušaj, ne, in je bil prav tako, daj poslušaj, ne, tako prav, tako mi to žično, če se pogovarjajo s kolegom, tako prav tako je bilo, in tako jaz sem jaz tako govorim, tako, daj, A si kaj komentiral to? Takrat nisem, zato ker so bili sami neki direktori, pa nisem hotel biti tako, daj, direktor, tako nisem se upal takrat, ja. Ampak je bilo tako, tak, vse pol so se umirili, no, sami je bilo tako, a lahko do konca se pogovorijo, pa bomo pol poslušali, ne. In to je malo drugače, kot če prišel v nek teater, ker si kupil karte, si se pripravil, zato včasih pravim, da tisti nastopi so tako samo užitek, ne, lahkota. To je nekaj, da ti prideš iz minusa, pa da potem, ok, zdaj moram se najprej dokazati, vas prepričati, da je to, da vem, kaj delam, da, a ne, da je dober, pa še to pol, tako nekaj se igrajo mimo, čist, tako, kakšen fore, ki si misliš, to bojo, pa ne razumejo, ker niso, tako, niso se čist preklopali na te. Ja, ja. Tako da, ja. Koliko imaš pa, s temi, doskrat zdaj vidim tako na TikToku, pa to, ne, te heklari, a veš, ja, ja. Iz publike. Ker to je pa pol čisti impro, ne? Ja, lahko, lahko se pa pripravljam. Mislim, odvisen malo od situacije. V Sloveniji ni tega tok, zato ker smo po naravi... Ne, se izpostaviti. Ja, ja, smo že tako razen, kadar bi bili neke ljudje, ki so dosti pijani. Takrat pol ime vse, ne? Sem to probal že v štartu se izogan. Mislim, včasih je bilo tega malo več, ko smo imeli te neke nastopene Metelkovi, pa je bilo pol, ne vem, recimo ob 8 se je začel, pa ob 9 so pol že kar spuščali noter in pol je en kar zaludil malo noter ob 9, a ne. Noben ni na vratih več gledal in pol kar en not prišel in pol kar omislil, nekaj in pol tako, zdaj tudi kar kol mu rečeš, on itak ne more sprocesirati, če je že toliko pijen, a ne. Aha, a ja tako ful pijen. Ja, ja, tako in pol ti mu nekaj rečeš in on, a veš, in tudi če mu rečeš, da, da, nekaj, pa, ga, pa se vsi zasmijo, pa je on tako ful. In pa še kar naprej, a ne, tako da smo parkrat je bilo situacija, da smo tako rekli, alo, plic, nekdo ga ven spremija, pa je tako, da imamo tako kakšen varnostnik, pa kar kol, ker res ne moreš nič, a ne, ker ti v bistvu skozi seka, ker ti rabeš tudi imeti neko tišino vmes, a ne, mislim tako, da je nek trrr, parrr, in če ti rečeš trrr, in je on tako vmes, in ti uniči, a ne, moment, in lahko ga petka zatreš, sam pol, a ne. Drugo je pa to, da ti včasih ljudi hočejo pomagati, pa mislijo, da zdaj, bom jaz tudi sodeloval, pa je pa, ja, jaz sem tudi moja babica, in je tudi tako,
Ok, a ne. Chill, hvala za sodelovanje, ampak tukaj zdaj jaz govorim. To je moj ego moment, ne, zato sem preklopil luč na se. Tako, če bi hotel, da je to pogovor, bi imel vsi luč pa mikrofon. In vse včasih je ful dober, če je tako kaj simpatično, pa da pol tudi ta človek spet pusti, da spet najhujše tisto, če se nekaj vleče, da pa kar ni konca. Ne. Američani so, imajo malo teže to, ker imajo tudi te neke klube, kjer se je pa pije pa... Yeah. So pol tako recimo headliner, tiskaj glavni, on je na vrsti šele, ne vem, v 10:30, a ne, in tudi takrat so ljudje že od 8 tam, a ne, so že full spil pojeli, in pol, eni tudi američani so bolj taki, da je njega malo, veš, ga imajo neke fantoščino, pa tako, da njega zajbavimo, a ne, in pol hočejo, da se ga izpostavlja, in, in oni so tudi ful bolj s tem zverzirani, nekako, ker smo mi, v bistvu, mi smo ful bolj taki nežni, tako, kaj pa je, zakaj pa? Tam so pa takoj, shut the fuck up, a veš, a ne, tudi, noben ni zdaj tako, joj, rekel je fuck. A ne, ampak je pač tako del tega kulture. A ne. Pri nas pa, če bi ti rekel, zdaj pa shut the fuck up, tem fukno ven, ne, že bi bilo tako, wow, ko pa to zdaj se razjezil. Yeah. In se bi proti teb kvečem obrnil. In bi tako pa, da, si sam hotel pomagati, ko mu zdaj ti žiš. No. Yeah. Tam je pa tako, a dej ga ubiga. Še, da. Yeah. Sej, ful mi je zanimivo, prečasno sem razmišljal o tem, ki je bil dvora, ne, pa je bil kralj, pa je bil ta dvorni norček. Ne. Mm. Se ne vem, kako je tudi kakšen drugi izraz za tega človeka, ne? Ki je imel edini dovoljenje, da se dela norca iz kralja. Ne? Ja, ja. Ker če se so ostali dela norca iz kralja, so pač tvegu si life. Ne? Ja, ja. In pol se mi zdi ful zanimiva dinamika, da je en človek imel to dovoljenje. Ne? Ja, ja, in jaz mislim, da je to ful pomembno v družbi, da ne vem, lahko garkoli zajebavaš ali pa sploh powerful ljudi, ne? Ja, ja. Ampak danes vidim se, verjetno spremljaš stvar ali pa kulturo v Amerike, ne? Ja, ja. Glede ja. Te občutljivosti, ja, ja. Uradno se reče, kaj cancel culture, ne? Da ja, te cancelajo, ja, ja. Ja, ja. Malo sem hodil s tabo o tem govoriti, ne? Ja, ja. A imaš ti kakšne fore, ki jih ne bi, ne da imaš ti fore, ampak imaš ti kakšne tematike, iz katerih se ne bi delu norca ali pa ne bi fore imel na to tematiko? Ja, ne vem, mislim... Zato, ker se ti ne zdi primerno ali pa kako gledaš na to? Ja, ja, pa tako, ne vem, mislim, meni se zdi, da je tako vse, ali vse je tako v ta neko nihalo, ki gre skozi malo gor, pa malo po tej strani gor in zdaj v tem trenutku smo recimo na neki točki, ampak pa gre pa kontra, zdaj se v bistvu že dogaja v tem trenutku nek kontra val, ne? Ja. Ker pa, ne vem, zaobstajen komik Andrew Schulz, ki je par let nazaj smo ga hoteli v Slovenijo pripeljati, ki je bil še čist neznan, tako YouTube komik in zdaj pa tako skoraj ena največjih zvezd v Ameriki. No in še pred COVID-om smo se pogarali, da bi v City teater prišel, to je za 250 ljudi, zdaj pa že on razprodaje tako po 10,000 v Ameriki. No, ampak on je zdaj dal svoj stand-up na svojo spletno stran, da ti lahko kupaš njegov stand-up, tako, ne vem, da mu daš še 5-10 dolarjev, preko spletne strani, ker mislim, da je Netflix hotel to mu kupiti, ampak so pa mu nekaj hotel cenzurirati. A ne? Pa je bil pa tako, ne, bom dal raj na svojo spletno strani in itak iz tega naredil velik PR, kao, zavrnil so me nočo. To je talk bad, da so hotel oni, zdaj bi lahko lepo slušati. Ja, ja, in a vidiš, je takoj ta nek efekt, kako bad je to, jaz hočem to slišati, ne, kao, ja, tle nismo se nič cenzurirali in in je v bistvu spet ta kontraefekt tega, kao mi nočemo, da cenzurirate, mi hočemo tako true, a ne? Iskreno, pa tako in tudi pol iz tega no PR nastane, ki tako, mi smo preč true za njih, a ne, in to je super in mislim, da je tudi pol je rekel, da je pač dobil full več, da je zaslužil, kukaj a ne, kukaj, če bi samo oni odkupili. Tako da, skozi ta dilema, pač tudi Slovenija ima ta nek svoj prostor, a ne, si se hočeš prilagajati malo, jaz imam skozi to dilemo, kako biti zanimiv, originalen, malo nekaj noga ljudem ponuditi, pa krati, da je to še vedno nekako komercialno uspešno, ne? Kjer v Ameriki spet ti to dovoljuje večji trg. Ne? Če si ti, ne, metal band v Ameriki, boš imel full koncertov, pa boš imel, ne, 300 ljudi na koncert, ampak boš imel 300 koncertov na leto. Ne? Pri nas pa, kaj, če si najboljši metal band, boš imel 10 koncertov na leto, lahko, mislim. Ja, sam imaš pa več konkurence, ne, se pravi. Ja, ja, več se to, ja. Več konkurence, ja, ja. Tako da ne vem, kaj, komu je boljš ali pa lažji. Mogoče je lažji, ne, ker enkrat narediš stvar, ki ful več ljudi razume. Ja, ja, ja. Že z jezikom je tako, ne. Ja, ka pa imaš tudi cel svet, v bistvu, pa. Je pa res, ja, mislim, težje se prebiješ, ampak pol, ko se prebiješ, se mi zdi, tudi te neki Američani imajo nek svoj set, ki hodijo z njim leta in leta, lahko, ne,
pri nas pa se ful hitro obrneš. Kar spet po drugi strani te sili, da si spet bolj produktiven, ampak pa lažje prideš do vrha, ampak pol tudi se težje obdržiš, a ne, pri nas recimo, ker je takoj spet neka, mislim, tako si takoj spet, ja, že pride nekdo drug, pa kaj, pardon, tako da je, ne, mislim, vsaka stvar ima neke svoje pluse pa minuse, no. Sam pri nas mene malo včasih boli, da se gleda lih iz kontrasmeri, ne kaj bi lahko naredili zanimivega za ljudi, ampak kaj je bolj komercialno uspešno lahko, ne, tako, ne vem, kada bi rekel, moški, ženski odnosi, to je vedno zanimivo, dajmo narediti predstavo o temu, ne, tako. A si delo kakšno? Mislim, jaz teda tudi o tem govorim, sam nisem pa nikoli tako razmišljal, da bi prav se sam na to fokusiral. Aha, pa že v enem trenutku sem se odločil, da ne bi šel iz te druge kontrasmeri, da ti najprej pogledaš, kar se bo najbolj prodajalo in pol greš, se pravi, moški ženski odnosi se prodajo, dajmo narediti fore na to temo, zato da bo to, a ne. Ponavadi probam lih kontra, ok, tukaj so neke ideje, ki jih imam zdaj in kako to zapakirati. Sam ta stvar bo bolj uspešna, mislim komercialno, a ne, ker bo že v tema taka, da bo bolj zanimiva. A to ste tako jamski človek, te predstave, ki so... Ja. Jamski človek je licenčna predstava, ne? To je napisal, mislim, da en angleš, tako kot en stand-up, par let nazaj, mislim, par let, kar že nekaj let nazaj, in ta predstava je pol ratel, on je to pol zapakiral in je prodal vse države, mislim, da tako okay. V 50 držav. Pa si jo gledal? Ja, ampak že 2000. Leto 2000. To se že 22 let igra. Nekaj ta. Mislim, wow. super je, zato ker je tako vse v odnosih in pa Uroš First, ki to igra, je res ful dober. In, ampak se pravim, to je bil v bistvu nek best of stand-upa od enega tipa. Ne? Mm-hmm. On je tako vse najboljše fore, ki jih je imel v ženskah in moških, je zapakiral eno predstavo in jo je v bistvu tako licenciral. Ne? Aha. In to je genialno. Ne? Jaz sem enkrat bil v Grči in tako vidim plakat za jamskega človeka in tako, zanimiv. Mm-hmm. Pač nek lokalni grški komik je to igral. Ne? Tako da je, to je ful dobra fora, da pol, a ne, tako kako lahko raste biznis, da pač prodaš svoj material še drugima. Ne? Tako da, ja, tukaj, pač, ampak to je spet nekaj, kao, to je deluje v tolikih državah, dajmo da še k nam prevest in pol piči miško, a ne, igraš stokrat lahko. Mislim, ljudje tudi večkrat grejo gledati to. Ja, mislim, da so imeli že milijon gledalcev, nekaj tazga, tako da. A je, to je res ono, toliko splošna tema, ne? Zdaj pa, a lahko nek material od enega komika, od Andrew Schulza ali pa Bill Burra, zdaj zapakiraš, pa ga prevedeš, pa a je to spoh cool, mislim tako, no. Je pa kje je target audience, ne, zdaj, kaj če ti, recimo jamski človek pa te odnosi, ne, to je target audience sigurno, ne vem, okrog 40 ali pa 40 plus. Ja, mislim, folk, ja. Ne vem, tako si jaz predstavljam, ja, mogoče ja. Nijam prav. Ampak tako, če si predstavljam to publiko, je 40 plus. Ja, ja. In Andrew Schulz, ne, ali pa komiki, ki jih jaz spremljam, ne, so mogoče bolj mladim zanimivi, ne. Ja, ja. Mladi ne hodijo v gledališče, ne? Ja, ja. Pač moraš na netu ali pa na netu itek za ston, ne? In pa imaš kaj problem, kakšne vrste kontenta sploh prepraviti, če imaš publiko mlajšo, ne? Ja, ja. Ker so navajeni, da je vse za ston, ne? Definitivno, ja. Meni doskrat, kako kdo pride, pa, jaz sem ful tvoj fan. Pa tako je, hodo, a si mi kdaj gledal živo? Ne, to pa ne. Tako, okay, ampak ful sem. Ja, ja. A si mi dal euro? Ja, ja. Ščimer, ne, nisem, ne. Sem ful fan. Ne, pa se to, a pa tako, jaz sem vse pogledal na TikToku. Pa tako, ok, super, sem problem, a ne, dobro, to je zdaj pet druga debata, ampak problem je tudi to, da ti hočeš narediti tudi eno uro, ki bo imela nek rep pa glavo, a ne, nekaj, da se tudi stvari malo povežejo, pa da mogoče da je na konc nek zaključek, ampak če ti to razsekaš sam na TikTok videe, pol ni nikoli nobenega zaključka, oziroma je vse sam pol in ok, cool. Zdaj sem videl en video, ki je en naredil, kako bi izgledal, če bi Quentin Tarantino napisal Pulp Fiction danes in dal svojemu agentu, a ne, in bi on bil tako, tlele vidim tri viralne videe not, pa tako, mogoče ne bi snemal cel film, da imam sam posneti te neke momente, pa jih dati na TikTok, to bo ful hit, ne, tako, ja. Ni čas, ali, no, bem več ne ogledal. Pa če lahko skanslimo John Travolta, da imamo Zac Efron, no, ja, to ja. Bo bolj za ta audience, ne. Ja, ja, se to, ja. Ja, res je, mislim, to sem doskrat razmišljal, mislim, da sem pred enim letom gledal, ne Rear Window, kaj je že, Vertigo od Hitchcocka. Aha. Pa jaz sem recimo full filmofil, uh-huh. Ampak vidim, da so se moje možgani spremenili. Ne? Ker uh-huh. sem bil star 16, 17, ker sem teh filmov konzumeril tako dva na dan, mi ni bilo boring.
Ne? Zdaj gledamo nešote, ki se ona fura po mestu, pa on zasleduje, to tako traja, ne vem, 5 minut. Ja, ja. Da se ne zgodi, sam avto gledaš, ja, ja. Ona hod tam. In se rekel, fakt, to je bilo res narejen za druge tipe možganov. No. Ja, ja. Danes to ne preživi. No. Mislim, se svidel, ne, filmi pa to, vse gre v bistvu v serije, ne, budžeti grejo tudi v serije, vedno, vedno močnejši ali pa večje zvezde v bistvu igrajo v serijah, ker prej sploh je bilo tako, jaz če sem motherfucker, Brad Pitt, jaz filme snemam, ne. Ne bom šel v serijo, to je za big grade, ne, igravce, ne. Ampak vidiš ta shift, da se vse v krajši content daje, ne. In zato me zanima, zakaj se je odločil film posneti, pa malo lahko o tem govorijo, o tem procesu, ne. Tukaj je tako zdaj ful, se mi zdi, malo je več plastno. Ne? Eno je to, da se možgani spreminjajo, pa tudi še vedno se delajo tudi te počasni filmi, ki mogoče ostajajo na tem nekem festivalskem nivoju. No? Zdaj sem gledal en francoski film, kjer je isto tako, pa, ampak se pol nekak not padeš, ne? Padeš v ta ritem. Najprej mi je tako, spet kamera tako na zadnjih zicih in njega, kako on vozi avto in ampak pa sem razumel, ok, ko se začne ponavljati, je bilo to nek, kot nek light motiv tega, da on v bistvu najprej ima službo, pa nima službe, ampak se še vedno pelje, ker ni hotel držini pojeda, da nima več službe. Ne? In je bil kaj ta, da on še vedno gre v doma, ampak pa gre kar nekam na kavo. Ne? In tako pa razumeš, ok, se je zrazumel, ampak na začetku si pa tako, zakaj se gledamo 5 minut, kako on vozi avto tam po ulicah. Ne? Pa na drugi strani, včasih ta TV produkcija je bila toliko zanač, mislim zanač, pa če pomisliš... No, Baywatch. Baywatch, ja, Knight Rider, pa te, mislim, ne zanač, ampak tako, pač to je bilo res full instant, pa tako neki spackalstvo v tistem tednu, ko sem imel na voljo tisto epizodo, a ne, vse je bilo na isto kopito, vedno pa full je bilo teh nekih epizod, ki so bile sam tako, ne vem, tam nekaj se zgodi in potem reši in potem konc, a ne, tako in, nek template je tudi, ne? Template je bil, ja, in pol so te igralci bili tako, to me ne zanima, mislim pa tudi manj je bilo plačen, ni bilo budžeta za to, a ne, zdaj pa tam Game of Thrones ima ena epizoda toliko budžet, kot kar 5 filmov, ne? Ja. In pol valjda je tudi bolj zanimiv za igralce, pa ko vidijo, da se to dela, mislim, so začeli tudi delati kot filme to, ne, da včasih se je delalo tako vsako epizodo, recimo en teden, ne, zdaj pa se tudi serijo snema, celo sezono naenkrat in se tudi s tem, recimo, zdaj smo v ofisu in zdaj poznamemo vse, kar je v ofisu, se pravi, in prvo epizodo in tretjo in sedmo, a ne? Vse, kar smo na tej lokaciji zdaj. In je pol v bistvu kot en malo večji film, oziroma kot 10 filmov naenkrat. Ja. In tudi zaradi tega, pa tudi pač te platforme, valjda jih zanima, da ti pogledaš, pa pol tako jih hoče še kaj pogledati, pa še kaj, a ne? In te hoče čim le obdržati gor in film je pa res taka stvar, ko pogledaš, imaš nek moment, nekega release, a ne, tako, ok, se zdaj pogledam, in pol gremo dalje, a ne, oni pa so tako, ne, mi hočemo, da jutri spet prežgeš, pa gledaš nekaj novega, a ne, mislim, in film v bistvu je lih kontra temu pol, a ne, če, zato pa pol, ker zdaj Avatar so kar 3 naenkrat posneli, a ne, ker, tako spet. Se pravi, 4 deli bo vse skupaj, kaj, 3 so posneli nove. Ja, aha, enka je bila 10 let nazaj, zdaj pa so že 3 pa je naenkrat. Na lagerju. Na lagerju, ja. Kar je pa tudi spet tako, ne moreš biti pol, a se tudi, če zdaj noben dvojke ne gleda. Ne, zdaj morajo vsi dvojko gledati, a ne, tako, mislim, so dal milijardo nekaj tazga, je bil budžet za te vse 3, a ne. Aha, za vse 3. Se pravi, oni, ne znam se jih nekaj poslušal, da je, oni, če hoče dobiti nazaj, morajo že zdaj v štartu računati, da bojo ne, top 5 gledanih filmov na svetu ever, a ne. Tako, kar je ful. Se so dobre šanse. Ja, ja, vse so. Mislim, sam še tako, da ti se v štartu rečeš, kad bi rekel, mi, če hočemo pokriti stroške, moramo biti svetovni prvaki v košaki, a ne, tako, če, da smo na nuli. Ja, se ne vem, James Cameron je režiser, ne vem, koliko je svojega keša dal, pa koliko ima on vpliva nad studio, ne, po moje, to je že tako ime, ne, da lahko prije z eno idejo, pa ga podprejo, ne. Ali pa Christopher Nolan, ne. Ja, ja. Kaj je ta film vojaški, ki so na Dunkirk. Dunkirk, ja, ja. A ne, to v bistvu prodati enemu studio, ne, jaz bom nek naredil tak slow vojaški film, ne bo to akcija, ne, ampak tako, pa rabim 300 milijonov, ne. Ja, ja. A što redko kdo, moraš mi res ime, ne, da te podprejo, da ti zaupajo, ne. Ja, pa tudi včasih, ne, v Hollywood imel tudi to, da je bilo, ok, bo Clark Gable igral, pa tako, cool, to bo šli vsi gledati. Pa so res šli, a ne, zato ker je on bil toliko močen. Zdaj pa tudi se je ta vertikala, a ne, včasih je bilo tako,
Ne, tako je bilo. Uh-huh. Tisti, ki je bil na vrhu, je, manj je bilo na vrhu in pol, tako nekako je bilo. Zdaj pa se je razširil, se pravi, smo nekak na isti platformi, pa noben nič, ki preč ne izstopa nekak, ampak je pa več ljudi, ne? Tako da je več zvezd, več igralcev, več opcij, pa tudi ne vem, več mednarodno, več diversity, ne, da je tako različno. Včasih so bili res sam belci, pa lepi moški, tisti, ki so bili v spredju, pa tudi ženske so imeli bolj stranske vloge, je, da, ravna bo žena, ne, a zdaj pa tudi tako so super herojke, imajo svoj film. Ne. Takrat se prosim, sem bral en film, mislim, eno recenzijo, ki je Halle Berry bila Catwoman. Da pa tako, no, evo, vidite, da ženska ne more biti nosilka v filmu, a ne? Kaj je flop, film je bil dosti tako, ja, flop in bil, smo probali, pa smo videli, da ne gre. A ne? Reprezentativni vzorc. Ja, ja. Evo, da nam rekel, da nismo probali, in to je tako, takrat bilo že tako, že to, da so to dali, in pol valjda ta nek komentar pol tega, no, vidite, da ne gre, ampak zdaj, že par let kasneje se pol to ful hitro spremenili, pa so se pokazali, da to sploh nima nobene veze. Mislim, da se v bistvu čez v drugih. Med tem, ki pri futbolu je še vedno tako, ne? Ja, se to so pa že, mislim, tukaj pa že to, ka, mislim, tak, tako detaljno bi mogla iti zdaj gledati, zakaj pa, kako pa, a ne, pa tudi, to pa so že pa, Bill Burr je, če pogledaš, ima en stand-up potem o ženskem NBA-u, a se gleda to. To ja, na Netflixu je, tato zadnje. Meni se zdaj tudi to ful dobro, ker je bilo tako, za koga je to zdaj, a ne, pa pusti mene, da gledam moški, ti gledaj zdaj ženski NBA, a ne. Pa pol prazne ženske, tribune, a ne? Ja, pa ženske pa tudi pol dejansko jih ne zanima to, a ne? Sej, se tukaj je isto vprašanje, zakaj ni več ženskih komičark, a ne? Pa je vedno tako, da so ženske manj smenjši, to je tako neumno, a ne? Ampak v štartu je že tako, predvsem, jaz mislim, moje mnenje je, da izvira iz lifestyle, a ne? Tako, ti, da se izpostavljaš na tak način, jaz mislim, da so ženske celo bolj duhovite od moških, veliko krat, ampak ne čutijo potrebe, da bi to izpostavljale na tok močen način, da si tako, alo, jaz zdaj nekaj povem. Ja, ne? Tukaj pri stand-upu je pa tako, ti moraš iti zvečer od doma, ti moraš iti tja nekam, ne vem, v Ameriki sploh se voze dva dni z avionom, in da tam nekaj guriš neke fore enemu, enim tujcem, ki zdaj, a te boješ tekal ali ne, in pol, a ne, zakaj bi se toliko izpostavljal, če si dober, sicer ja, je dober nek boost za ego, ampak če si slab, si pa ti si zanič, ti si slab človek, ti si grozen, ti moraš nehati, ti se ubise. Kolikrat sem dobil komentar, da je ubise model. A veš, ubise, zdaj, toliko si zanič, a ne? pa je med nastopom ali po? ne, sam na YouTube, noben se ne upam. A je na YouTube. Ja, se veš, kako se te komentarje, ampak tako, že sam to, da nekdo pomisel, kao, ti si ubise, zdaj, toliko si bedan, a ne? Dobar, sem to na internetu. ne, med, po nastopu, je, enkrat sem nastopil na eni poroki, pa res je bilo slabo, zato ker sploh nisem imel mikrofona, pa tam sem stal tako neko, pa poroka, pa vsi so bili že malo pijani, pa tako noben ga ni zares zanimal, sploh tako, ok, zdaj nek komik. In tako da, pa tudi jaz sem bil malo neizkušen, nisem jih znal tako, tišina, ti, zdaj, ja, tako, nisem bil tako samozavesten, da bi bil tako, zdaj pa si, da, ti, vseca. A ne, sem bil bolj tako, ok, tam se nekaj pogovarja. In pa sem opazil, da če si dober, te pa vsi sprašujejo, koliko časa se pa s tem ukvarjaš, a ne, kako pa, a je težko, no, kako se ti to spomneš, a ne. In tako se po nastopu sedem za mizo in je bil en fotograf z ramene in tako, e, koliko časa se pa ti fotograf? sem bil tako, a, fak, tako fotograf je bolj zanimivo, a ne. Prav tako sem bil si, tako nisem vedel, kaj bi rekel in pol, koliko časa se pa ti fotograf? Pa sem mi tako prav, a, ne, to je bilo zares za nič. Ej, a se spomneš kakšne tako res situacije, ki si res tako... Ja. Na celi črti, ne vem, kako vi rečete v industriji. Ja, rečemo, da si bombal. Da si bombal. Bombal, da si, mislim, you bombed. Ja. Ja. A slovenskega si, izraza ni? Ja, da si popušil, ja. Ja, popušil si. A, mislim, če je dober, si kao ubil, je killed, ne? I killed, če bo dober, ali pa I bombed, če bo slabo. Ampak prvn si pa, ja, sem bo razfakal. ne, ampak... mislim, jaz sem imel po moje 2500, 3000 nastopov v življenju, tako sem malo gledal statistiko in sigurno je bilo ene 20, 30, mogoče takih 20, je bilo res groznih, tako da pravno, da se ubiješ. Zakaj? Doskrat nima veze z mano. Okay. ne, ampak dejansko so, Hula, včasih so okoliščine take. Recimo, enkrat sem nastopil v Angliji,
v enem mesecu Bournemouth se reče, Bournemouth, ampak Bournemouth, on je reče, Bournemouth. In to je bila neka en klub, kjer ima sicer tudi stand-up, ampak oni pol tudi dajo noter dekliščene fantoščine, tako da, ko folk pride, ima nem fantoščine, pa imajo malo večerje, pa imajo nek stand-up in pol malo žurko, ne, in valjda takrat, ko je bil stand-up na vrsti, so bili vsi kome. In to niso isti fantoščine, tako iste grupe, ampak to so različne grupe, ne, tako. Ti pa tvoji frendi, pa jaz pa moji frendi, pa še tam mene punce. Ne. Ampak to verjetno ful pijano. Mislim, to ful... je bilo že tako, da, da se pravim, so se kar drali en čez druzga. Ne. In, in ta MC, ki je bil ta voditelj večera, je bil tak mlad lokalci in je tudi ful iznov in je tako z njimi nekaj. A, pa ti že... Jaz pa sem tako, sem tujica ne, in zdaj tako prišel sem tja, jaz pa nek svoj stand-up pripravljen, in jaz tako začem in tako je prva stvar je že bilo nekaj, fuck off, get off, ne? In tako jaz, a, to, to je zdaj ta moment, ki sem se učil, pa pripravljal na to, ne? In tako jaz nekaj, pa pa nazaj njemu, in on tako, shut the fuck up, in tako nekaj, in pol jaz govorim moje fore in v enem trudku ena ženska odzadi, mislim, ta tip je bil nekaj tako fuck off, in pol je ona, ona bila tako, kao me branila, pa je bila tako, you're not clever enough njemu, ne? Yeah. Kao da bi to štekal zdaj. In pol on, shut up, bitch, ne? In pol on, komu ti bitch, in pol tako, fuck, že ona, da med sabo se začne drejt, pa je svoj, in takrat probam jih nekako pomiriti, in se kar nekaj se ful vsi zasmijo, tako kar nekaj, tako je nes, ok, to zihr ni bilo zame, ne? In sam tako pogledam v strani, tako je en tip prišel gor na odr, oblečen v viteza, tega angleškega, da ti skriš, pa sablo, pa tako čelado, pač neko tematsko zabavo so imeli. In on kar pride gor na odr in njemu se zdaj smijo in jaz tako ful, zdaj je en vitez na odr in pa jaz kao njega intervjujem, kao, koliko časa si pa že vitez in kakšno je delo, in tako tukaj se malo smijo. In vmes, ko to delam, vidim, kako enega varnostnik odzad za roke drži, tako, pa on kao, ne, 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 tako, až ga ven iz lokala mečejo, pravna ameriška fora skor, tako da ga kao, ne, in potem pusti me, in dva ga držite, tako, in ga vržete ven iz lokala, in jaz tako, okej, to zdaj, in potem še malo tega intervjujem in itak, sem dost hiter, pol se kar pobral, no. In tudi ostali komiki jim ni šlo. Ja, pol ne, ne sliš se mi to grozen, ne. Mislim, ja, sem mislil, da bi bilo res kaj, ono, ja, potem sem šel na WC, pa sem tako slišal, kaj, tako, kaj, ti, kaj je bil pa ti Slovenc nek? Zdaj, veš, kaj on se pogovarjal, te pa se tako, jaz bom kar počakal tle, no, treba WC. Sam, bolj je ta feeling tega, ne, zdaj sem jaz tja prišel, vožena do tja je bila 5 ur, ne, šel, enih sem štartil iz Londona, da sem jo nastopil in potem, ne, 5 zjutraj sem prišel nazaj, vmes nehajo te podzemna delati, to me en tip me odložil tako na robo Londona in pa spal sem pa tako nekaj, ne toliko v centru, ampak sem pa mislil, ok, bom šel s podzemno, ampak pa ni delala podzemno, sem mogel nek bus čakati in pa bus se pokvaril tako ob ene 3 zjutraj in pa sem še kar peš in sem prišel, ne, 5 in sem bil tako, tako, kao, to za unih 10 minut stand-upa, ne, pa še to tako, tako, a je to res ta prava pot v life, jaz sem imel coj za štipendijo, jaz sem tako, moja država je imela upanje vame, a ne, da sem imel malo dvome v sebi, tako, yeah. Ne, ampak je pa res, da se ni to grozo, ampak tako, v tistem trenutku si tako pravno, kaj ne zdaj naredim, kaj jaz delam s svojim life-om, a ješ, tako malo. Kaj imaš neko tako situacijo, ki failaš, a ne, ki v bistvu ne gre po planih, pol malo podvomaš, a je to sploh prava, yeah, yeah. A je mama imela prav. Ja, da bi mogel iti na fiziko ali kaj. Ne, ne, kaj si ti študiral? Pravo, ne? Jaz sem pravo študiral, ja. Sam to, to je bilo čisto taka, mislim, slaba odločitev, ker sem izdelil, da bo to mi nekaj dal najbolj splošno razgledanost, tako sem tako razmišljal. Nisem, da to me ful zanima, ampak sem bil tako, kaj je lahko nekaj, kar mi bo največ stvari omogočal, tako. In sem izdelil, to je najbolj tako splošno, tako tudi lahko si pol iz tega to, ali pa to, ali pa to, a ne, ni nujno, da si pol odvetnik, lahko si tudi še vedno ekonomist, ali pa kaj, a ne, sam, aha, okay. Zanimivo razmišljal. Pred sem razmišljal, ko se temo reče, oportunitistično, namest, da bi bilo tako, kaj mene sploh zanima. Agrafata me je zanimalo, pa se nisem niti upojit na audicijo, mislim pa na te sprejemce. Prav tako, niš šanse, mislim, niti, pred sem bil nesamozavesten, da bi sploh pomislil. No. Vem, da je en iz Kranja, tam iz gimnazije, eno leto starejši, bil sprejet, pa sem ga ful sprejel, ko pa je to, tako prav tako mi je bilo njemu, wow, ti si zame idol. Ne, da bi... Ful malih sprejmejo, ne, na leti, mislim, ja, ja. Težko prijeti. Ful je težko prijeti, ja. Vse je logično, mislim, kaj tak se ne moramo imeti vsako leto 100 igralcev, ja. Ne zaposlenih, pol. Tako da pol rečejo, ok, rabimo, pa tudi pol malo gledajo, ok, rabimo zdaj, se pravi, ta se je upokojil, pa je bil taki tip igralca, se pravi, rabimo enega tazga podoben, oziroma ne, rabimo enega, ki je malo bolj močen, rabimo tako eno visoko, eno lepo žensko, rabimo pol eno čisto odpuljeno žensko, mislim, ne vem, kako to oni gledajo, tako se jaz predstavljam, aha. Da malo vsem gledajo, kaj se kaj rabi v gledališčih, pa kaj se rabi. Da ni 20 istih, ja, ja. Lepih
revalascev in to je to. Ja, ja, ja. Verjetno, ja. Pa pol, to nisem tako, nikoli pomislil. Pa pol se eni, ki so pa res noro odštekani, ki tudi bojo vse naredili, ali pa pol vidijo, aha, ta je ful vodljiv, njega bomo lahko usmerjali, pol vidijo, aha, ta je že tako ful karakter močen, tega bomo težko in pol tega ponovno tudi ne sprejmejo, a ne, se mi zdi, ki ga vidijo tako, on ima neko ful svojo jasno vizijo, tem ne bomo mogli mu oprati možgano po domače. Mislim, tako pa tudi gledališče v Sloveniji, recimo, je tako, da to igrajo 4-5 predstav na enkrat ljudje, a ne, in imajo, ne vem, en dan ponedeljek je ta predstava, torek ta, in pol se jim že kar malo meša, a ne, vsak dan, če hočeš že dati vse od sebe, je malo schizofreno, a ne, da si zdaj danes, ne vem, ubijalec, nek morilc, ki ga moraš čutiti, da si ti res ta morilc, da tudi gledalci se poistovetijo, mislim, da čutijo, da je iskreno, a ne, pa naslednji dan si alkoholik, ki tam tako babe zarit prime, a ne, in pol tretji dan si že nekaj tretjega in je tako In potem tudi gledajo po mojih ljudi, ki bojo to zdržali, ne? Ki bojo tudi, ne vem, upam, da to tako razmišlja, mislim, kdo je zmožen to držati. Čekaj, sam tvoj kuža, neki ima, kaj zdaj? Ja, veš, kaj sem te hodil vprašati, ker si rekel, da nis bil samozavesten. Mislim, ja, ja. Mene to insane, mislim, vem, da je Seinfeld je dosti o tem govoril, celo en stand-up je v seriji Seinfeld, ki je rekel, da je po anketah, a ne, da več ljudi se boji javnega nastopanja kot kar smrti. Ne? Ja, ja. In to pomeni, da bi na pogrebu raje bili v krsti kot na govorniškem odru. Ja, ja. Ja, ja. In ja, ful imamo ta strah ljudje, ne, pred tem, da se izpostaviš, da greš na odr, da si v bistvu, da te ocenjujejo. Ne? Ja, ja, ja. A veš, in ti pa rečeš, nisem bil samo zavesten, ne? In pol greš v stand-up comedy, ki je tako men, ne, jaz sem imel v biznisu predstavitve ali pa na konferencah, ne. Ja. In vem, ko sem začel to delati, ne, meni je bilo slabo, grozen občutek, najbolj grozen občutek, res ono, strah te je, ne. Strah te je, kot da boš umrl, ne. Ja. Ampak pol to s časoma mine, ne. Ampak kako to sploh začneš, ne, stand-upom, ne. Ja. Ti greš kar prvič, ne vem, ko greš prvič na odr, pa je malo več folka, recimo 30, 40. Ja. To si ne predstavljam, ne, če nisi vse malo samozavesten. Ne? Se to, ne vem, zdaj tako več plastno je, k, po eni strani, ja, jaz sem bil, pa še zdaj sem dokaj tako ne samozavesten, pa, ampak to je kar nek drug, kar je ena druga orodje. Ne? Po eni strani je bilo pa očitno toliko močno ta potreba po priznanju ali pa tudi po tem, da se nekaj izkažem ali pa da nekaj dobim pozornost. Ne? Uh-huh. In tukaj pol doskrat se reče, da so to kontrolirano okolje, ne? Ker ti zdaj, točem veš, to so tvoji pogoji zdaj. Ne? Jaz recimo nisem glasen v publiki, mislim tako recimo v lokalu ali pa v družbi, nisem ta tip, ki bi bil pol tako ali pa tako nekaj jaz sem bolj onkaj tako, kaj si zapisuje. Kaj bolj introvert. Ja, ampak na nek način tako neka mešanca, ne vem, ko ne rečem. Tako tudi vse do družbi, znam biti, mislim, znam se, tako nisem zdaj ampak se tako normalno pogovarjam, sem nisem pa, da bi hotel, zdaj bom pa jaz, tišina, zdaj mi jaz nekaj povedal. Znam se bil na eni fantoščini, od enega igravca in so bili tako res komiki, igravci, Juri Zrnec, tako in prhoster ekipa, tako res, in tako sem se počutil tako, jaz raje nam nič rekel, oni so ful bolj smešni, tako sem imel tako počutek, ne? In tudi oni so neki pel, nekaj, pa je bilo res dober, ne? Ampak sem bil tako gledalc, sem užival v družbi, nisem pa bil tako, da ti bo za nekaj povedal, ne? Tako sem bil tako, in tako, pa še en tudi igravc, ki totalno lih iz Zagreba, tega ne znam, so bilo mi, da tako. Jaz sem vedno bolj on, tako je, kaj pol komentiral. Pa si zapisujem rake šanfore, kolikor pa da bi bil tako tišina, zdaj pa si mene poslušati. Ne? Razen, če je to nek moj prostor, kjer je tako, zdaj pa je tukaj odr, pa luč, pa mikrofon, zdaj vsi smo se strinali, da bom zdaj jaz govoril, a ne, vi ste se strinali s tem, ki ste vstopili, in zdaj vse pod kontrol, nisem nobenemu besede vzel, a ne, tako, tak nek občutek je pol, a ne? Takrat pol mi je okay. Pa tudi nimam treme, pa tremo imam sam, če nisem čez zihra, bo dober. Sam na začetku si verjetno imel? To je zdaj? Neke, ja, pa tudi neka druga tremo, tako sem imel bolj tako, ampak toliko sem čutil močno, da to moram jaz delati. Ne. To je bilo prav tako, jaz to res moram delati, ne. Vse bom naredil, tako za ston. Kje pa smo dobil idejo, da bi to ti delal?
Mislim, že od nekdaj sem sicer rad v šoli imel neke predstavitve, tako kaj bo treba, ne vem, pri geografiji narediti plakat, pa ga predstaviti, to sem ful rad delal. Sam to po moje zato, ker sem mislil, kao zajebona so šokovila, kakšna paca sem jaz. In pa sem imel že takrat neke forice, tako, da so Egipčani, oni so radi pil, pa delali piramide, tako, ne. In pa si videl, da ti sede, k se smejo. Ja, ja. Čemu, kaj ti rečeš. Tudi v osnovni šoli smo imeli neke te govorne vaje in to sem se skozi javljal, tako. Jaz bi bil tako, ne, ti spet ti ta teden. Ne. Pa spolj nekaj, bo, ne, spolj se je bil tako, intervju je bila tema, kao. In so mi da z enim prijateljem naredili prav skeče, neki smučanje, tako, on je smučen in pa sem ga jaz intervjuil, tako. In so to cel skeče naredili, tako, ne vem, stara 13 let, ne, in ampak nikoli pa nisem pomislil, da, me to zdaj, da je to zdaj nekaj, kar me zanima. To je bilo pač tako, to je zabavno, a ne, nisem imel te ideje, da bi to bila karjera, a ne, pa. In šele pol, ko sem bil že tako, ne, in star 23, 24, kar je v bistvu pompozen, mislim, na nek način, ko ljudje danes pri 19, tako, ko se rekel, tako, jaz moram nekaj sebe narediti, a ne. Jaz sem pa takrat pač študiral one debele knjige na pravni in pol v mestu, ko ful, pisate čebelari, zakaj imajo oni masko na glavi, nekaj tako, a ne. In pol šele, ko sem odkril stand-up, ki takrat ni bilo YouTube-a, še in sem nekaj... Čaki, kako ni bilo YouTube-a? Ja, to je bilo 2006. Aha. 2006, ok, takrat je lih začel YouTube mogoče. Ja, ja, bil je, ampak ni to, kar je danes. Ni to, kar je danes, ja. Ni bilo to kontenta. Ja, ja. 2004, 2005, kad sem jaz kot nekak po nesreč odkril Robin Williamsa. V stand-upu, ampak po nesreč, ker je bilo tako neki live on Broadway, je bilo na slovi. In sem mislil, da je nekaj predstava in sem pač nelegalno downloadil to, se upričujemo sem. Yeah. Sorry, Robin, zdaj je že mrtil. sam je pa odprl, nem ful je odprl on s tem, tako celo Evropo je odprl skor, ker smo ga našli, tako kaj gobe po dežju smo začeli pojavljati se neka ta generacija, ki je bila pod njegovim vtisom, pod vtisom Eddie Izzarda in takrat Comedy Central, neki ti specially. In to je bil kar nek download in nek človek nekaj govori in kad sem jaz to videl, je bilo tako prav, jaz to je to. Takoj, tako nekako. Okay. Jaz to hočem, on se poliva z vodo, govori, kar nekaj pomešljeno, in futbol je tam in ono, in tako jaz, to je točno to, kar jaz hočem delati v življenju. Nekako je bilo tako, in sem tako, kar takrat je bilo tako nek klik, no, še posebej ta Eddie Izzard, ki ima tudi tak stil, ki je takrat meni ful bilo zanimivo, mislim, še zdaj je, in to je bilo tako, ja, to je to. In pol sem šel do enega tipa, Miki Bubel je bil v filmu tu pa tam, sem ga poznal, on je takrat že nekaj delal stand-up in sem rekel, daj bom jaz tudi kdaj nastopil, ne? Sem ga srečil, ki je bil, živel nad mano nekaj časa, pa tudi iz filma so se poznal. Iz kje si ti? Iz Kranja. Iz Kranja. Ja, mislim, tam sem odraščal, ja. In pol sem rekel, jaz bi tudi nastopil, on je rekel, daj te poklical in pol me ni poklical en let. Mislim, ka pač nič ni imel, ne zdaj, ka me ne bi hotel, nič tazga ni bilo, ker bi lahko me, tako, pa itak, ni upal, da bo zdaj, ker na nekem večjem nastopu mi je dal priložnost, se tudi boš za meni. In potem je pa res po enem letu poklical, pa tako, hej, zdaj imamo nekaj open mic v Kranju, teden mladi, ki je bil, in dej, a bi nastopil, pa tako, ja, evo, to je to, en let sem čakal zdaj. Aha, ti pa predtem nisi imel izkušen z tem, da si na odru? Mislim, razen to v šoli, te prezentacije, to je reč pa nič. Tako, in si rekel, super, evo. Končno, to končno, je en let sem čakal, da me pokličeš. Ja. En let sem pripravljal material. Ja, ja. Pa si imel že pripravljen stvari. Ja, se to je smešen, ker on mi je rekel, koliko pa imaš, ne, pa tako, ne, koliko pa moram narediti, pa on, nared pol ure, pa jaz, bo ure, može. Nisem bil tako, pol ure, se ti hecaš. Danes, ki je kakšen pride, si tako, imaš 2 minute pa pol, ja, ne 3, 2 pa pol. Ja. Pa če nam dobro, pet že po 2 minutah dol. Takrat je bilo pa pol ure. In tako mogli bi biti 4, pa sta 2 odpovedala, zato je bilo tako pol, da imel ti pol ure. Pa je bil še Klemen Bučan, ki je imel tudi pol ure, tako da sem imela skupaj 1 uro. Ne mogoče, na prvem nastopu že pol ure. Ne. Tako da nekaj je bilo malo inspired by Eddie. Imel se nekaj tako, po mojem sem imel tako originalnih, ene 20 minut, pa ene 10 minut je bilo tako malo od Edija. Zdaj, ko gledam nazaj, je bilo tako, se drugače ne bi mogel spoh, ni šanse, da bi imel kar pol ure iz prve. Ne. In tako v bistvu je bilo dovolj dobro, da mi je dal motivacijo za naprej, pa dovolj slabo, da nisem bil zadovoljen, tako, ok, to je to, naredil sem, kar sem hotel. Ne. Tako da velik neki aplauzi so bili pa tak feeling dober po koncu, tako jutri hočem spet to. Ne. Koliko se ti je to zdel sporno takrat, da si vzel od Edija recimo nek material? Ja. Zato, ker jaz mislim, da ko si ti, recimo jaz se hočem naučiti kitaro, ne. Je to full easy, zato ker noben ne pričakuje, da bom jaz, ko se začnem naučiti kitaro, svojo glasbo igral. Ja, začnem posnemati, ne? Ja, ja.
ali pa v dizajnu, ne, jaz vedno tam malim tudi, če se mentorira, ne, ti v bistvu moraš začeti kopirati. Ne. Ja, ja. In obstaja ena knjiga, Still Like an Artist. Aha, poznam, ja, ja. Austin Kleon. Ja, ja. Ful sem ustvarjalcem vedno priporočen, zato ker on gre pa na hard v to sceno, ne, ti moraš kradati kot artist. Ne. Ampak v procesu kraje se bo dogajal neki, kar je težko pojasniti in bo postal material unikaten. Ja, ja. A ne, inspiriran bo postal. Ne? A veš, ja, ja. Kje je tista meja med tem? Inspiriran sem bil iz tega materiala, pa čist sem kopiral. Ne? Ja, ja. Pač nekje vmes je proces. Ne? Ja, ja, ja. In če ti začneš iz nule, a ne, jaz mislim, da je to ful težko. Ne? Ful težko. Ja. Ne? In ful dobro, da sem imel tako, a ne, kopiram, deliveram ta material, pa pa itak, ko svoj material delaš, vidiš, aha, tok mora biti dober, pa tako mora biti ta deliverance. In v bistvu ti je lažje začeti, ne, s svojimi stvarmi. Ne? Ja, se, mislim, še posebej, tako, ko zdaj gledam nazaj, nisem sicer ponosen na to, pa tudi zdaj, ko prihajajo mladi, smo ful vsi občutljivi na to, da morajo takoj biti dokaj originalni. Je pa res, da itak, se, kako si rekel, rabiš nek mušter, ne, da spoh najprej gotoviš spoh, kaj tvoj glas, ne? Še posebej v stand-upu je ta nek, da najdeš svoj stil, jaz tako pravim, da ti v bistvu rabiš imeti en svoj mlinček, s katerega pol proizvajaš svojo kavo, ne, bi rekel. In zdaj, to, kar daješ noter, je lahko kar kol, ne, dajmo malo, bom dal noter malo bombono, pa malo čokolade, pa malo kave in bom zmešal in zdaj bo to moje, ne. Sad ti to napravo moraš pa sam izumiti, ne. Oziroma, da bo prav tvoje. Ne? Ker če ne, če jaz zdaj te poznamem, bo to tvoje misli zdaj. Ne? Še posebej na dolgi rok, da ti lahko produciraš, ne, eno predstavo na leto ali pa na dve leti, ne moreš samo živeti od tega, da boš inspiriran, ne, od drugih. Ampak na začetku pa definitivno, mislim, jaz mislim, da nisem nič tako, da bi prav čisto procentno skupiran, ampak je bilo pa tako, da, a ne, ali pa če ne drugega, je bila podobna premisa ali pa neka ideja in pol tako, Če moraš toliko veliko ustvarjati, se to hitro začne dogajati. Se tudi Robin Williams je bil prav znan potem, da on je pa toliko improviziral in toliko hitro razmišljal, da pol včasih ni več vedel, je bila njegova ideja ali ne. Ne? In pol se je že začel dogajati, da so tako, ko je on prišel na nek nastop, so bili vsi tako, Robin je prišel, tako paste zdaj. A ne? Ker je pa fora, da je on bil tudi takrat recimo v enem trenutku toliko popularen, da je on recimo ne, bil v petek na nekem late night show na televiziji, In on je čez teden hodil okrog, malo probaval material in slišal kakšno foro in potem je v petek povedal na televiziji. In potem ni bilo ono, ej, to je bilo drugače moja fora, pa tako, zdaj je že on povedal na televiziji, zdaj je že njegova, ne, ker je tako ta nek, a kaj, zdaj pa ti en neznan komik, boš rekel, da si ti, mislim, da ti je Robin, ti s njemu ukradil, a ne. Obstavijo tudi celo te neke urbane legende, ki je bil en tako, ej, ta je bila dobra fora, hvala. In potem, ne, se ni na prodaj. Vredo je. In tako mu da, ne vem, 500. A ne. A. Ne on, ampak en drug komik, da je bil že tako, lej, tle ti dam, jaz jo bom zdaj povedal, tako, vzem ta denar, bod vesel, da sem ti sploh kaj dal, lobi ti ne dal, pa če jaz bom zdaj to povedal, ker je dobra fora. Tako, mislim, in pa si ti v nek neznan komik, si tako, ampak, če pa, ampak, sam, spet, če imaš verevca, ne, če je slab poln vode, pol lahko ustvariš, jaz se s tem ne obrominujem, tako če bi mi kdo kaj vzel, pa časi se kdo zgodi, da ti kdo kaj tako malo podobno vzame, pa si misliš, le, se bom novo pisal, sej, a ne, se muska tudi, pa stvari, to pač prihaja in če si odprt, bo že nove stvari, ni tako, no, to je moja fora in ja, pač vse gre, a ne. Je pa res, da če hočeš ustvarjati, moraš najprej spoh ful stvari raziskati, pa ugotoviti, kaj je spoh tisto, kar te zanima, no. Tako, kot prej govoril o tabu temah, Jaz sem ugotovil, da meni neke stvari ne ležijo, da o tem govorim. Že ko sem imel neke joke o smrti mojega brata, recimo, jaz sem imel toliko težav to govoriti, ker sem imel takoj, pa so bile neke fore pač moj brat je moral pred 20 leti in zdaj, ko mi ljudje vprašajo, imaš brata, jaz ne vem, kaj odgovoriti, ker ali hočem biti zdaj v ta pogovor ali ne. Ne? Če ti ne govoriš, imaš brata, pa ti rečeš, ja, imam, kaj pa on dela? On je povsod, v marketingu. in pa, če pa rečem, nimam brata, je pa tako, ti si dinček, ja, zato si pa razvajam. Pa tako, okay, pa nisem, ja, pa tako, ja, če pa rečeš, ja, umrl je, pa tako, a že ne tako, kje bi, zakaj bi umrl, oh, bad, in pa tako, vse cool, mislim, ne, noč mu izdaj v te misli, ne, in pa sem imel ta joke na to foro nekak in sem tako prav odlašil, enkrat sem imel nastop in sem imel tako, ok, zdaj jo bom povedal, ne, zdaj še ni čas. Kaj sem mislil, zdaj bom zamuril, a ne, že sam, da to rečeš, ej, meni je brat umrl, ampak na nek način,
Pa, ko sem jo povedal, sem jo res olajšen in oni so, sem tako, enkrat sem prišel v backstage v Srbiji, so mi ploskali komiki, tako, kao, tako kot moji vrstni, oziroma so ustvarjavci, tako so bili, kao, to je bilo pa res hudo, ne, da si tako povedal nekaj iskreno. Tako da je nekaj na tem, sam je težko zabrati pogum spet, za pa govoriti o eni težki temi. Ne. In isto, jaz mislim, da ni teme, ki bi bila tabu, zdaj sam kako Če boš ti tako rekel, ja, ženski si zaslužil, da je bila, to je, te bojo cancel, a ne? Če pa ti poveš neko svoje stališče iz tega, pa da se res ustvarja neka debata, ki ima nek pozitiven namen, a ne? A se zdaj mi pogovarjamo o samomoru, zato ker je zgal, samomor, smešno, a ne? Dajmo priti te vesed k nam. Je lahko, a ne, sporno, če pa ti rečeš tako, ok, to se zdaj dogaja, zakaj se dogaja, dajmo narediti probati to tematiko osvetliti, kako pride do tega, pa pol probati iz tega, kaj je smešenega, a ne? A je to možno sploh? Je možno, samo mora tudi ljudje pripravljeni biti na to, da to poslušajo, a ne? Ja, ja to je pa moje odvisno od osebnih preferenc, ne? Ja, pa kako gledaš na live, ne? Jaz mislim, da težke, recimo live je težek, lahko je, tudi je težek, ne? Ampak je tudi lep, pa tudi smešena, ne? Ja. Zdaj ta presek tega težkega pa smešnega, ne, se mi zdi, da ima ful ene vrednosti, ne, zato ker težko malo razbremeni ali pa tako, no. Ja, ja. Zato jaz mislim, da komedi ima ful, jaz mislim, da moramo ščitati to, ne, komedijo, ker, a že doskrat v society, tako, kaj se zdaj dogaja v Ameriki, so mogoče komiki edini, tako kot on dvorni norček, ne, ja, ja. Lahko te stvari govorijo, ker on lahko reče, ej, to je comedy show, Ja, ja. A ne? Ampak vse ene resnice lahko, ker niso čist dobesedne, tako, kaj jih je on povedal, ne? Ampak neko sporočilo lahko plasira. Ne? In ker se bomo nehali smejati stvarem, a ne? Se mi zdi, da bo ta society full, mislim, ni dober to za prihodnost. A ne? Sam prej si ful dobro rekel, da je bil to človek, ki je imel dovoljenje od kralja. A ne? In kar se je zdaj zgodilo je to, da a ne, zdaj v bistvu Twitter recimo vsak je zdaj malo komik na Twitterju, a ne? Vsak ima nek funny opasko pa nek zapis, kjer ti zdaj gledaš neki poročila pa napišeš, a ta pa zgleda, ta pa ta, a ne, tako neki. In zdaj se potem razgubi, zdaj, kdo je zdaj ta oseba, ki je zdaj, a ne, kdo je zdaj ta doma dovoljenje, a ne. In zdaj potem ti reče, no, to sem se hecil, a pa si se res, a pa imaš dovoljenje, a ne, mislim. Je pa moja unka ima v bio tu napisan, da je komedijan. Ja, sej. Jaz bi rekel, ok, ajde, ne. Ker to se itak sam identificiraš, ne. Ti rečeš, sej. Jaz sem komik ja. In pač to, kar jaz govorim na social mediji, v javnosti, na odrih, ne, ja, ja. Pač moraš vzeti kot joke, ne. Se to, ampak že to, da morajo komiki konstantno, se mi zdi, da vsak drug tweet je tako, to sem se hecel, ko sem to rekel, nisem to tako mislil, valjda ne mislim, da je ta, pa to, a ne. Ja. Ful verjetno, da je potem to nekaj tako, ja, kako je on zdaj lahko to rekel, to ni... Ne, pa to sem, it was a joke, skozi ta nekaj, it was a joke. Yeah. Medtem, ko pa pol, lih ta problem zdaj, a pa je res joke, a ne, pa pol, a, mislim, ti zdaj spodbujaš ljudi k njem sovražnem govoru in pa tako ne, ampak ne, pa že to, da se ne vem, kakšne besede včasih ne smejo uporabiti. Ja, ne vem, pol kao, ker, ne vem, ženski spolni organ, je močen organ, ni šibek, zakaj govoriti, a ne, je tako. Ja, ampak nekaj je tudi malo slang, nekaj je tudi neko družbeno pozicija in pol je zdaj lih fora, da ti zdaj, ne vem, zdaj ti ne, spet ta kontraval, zdaj pa bomo mi skozi govorili. Zanalašč, ja, in pol tudi folk pride, pa je tako, ha, ha, ja, a ne, in pol je, pa zdaj en, se spet, pol pa se spet polarizira, a ne, zdaj pa, kako zelo temu smiješ, kako zelo ti temu ne smiješ, a ne, in konstantno ta neka, tako napetost v bistvu, ne, v zraku. Ja, ja. In, jaz, mislim, ene stvari so se mogle zgoditi, še predvsem Me Too movement, ki je tako pravuno, ok, zdaj pa dosti, ne, tako, zdaj pa dosti tega, to se more zgoditi, ampak pa gre spet v neko skrajnost. Ne. Najhujša je ta neka zgodba, ker se meni zdi, da je spet je tako ful polarizirajoče. Aziz Ansari, en stand-up komik, je meni ful zanimiv, indijskega porekla, oziroma starši so indici, in on je ful pronicljiv, pa te neke ove serije, ki jih dela, so res tako duhovito, ampak zanimive, tako res, pa tudi njegov stand-up je tak zanimiv. Ampak on ima eno izkušnjo, ki je spal za eno žensko in pol na poti, ki je on odhajal od njega, mu je poslala mesec, jaz nisem se strinjala, ne. In je bil on tako, ampak nisi nič rekla, pa je ona bila tako, ja, ampak
ti nisi zaznal tega, da jaz nisem. Ne, tako, to zdaj se opračujem vsem, pa zdaj parafriziram, mogoče ni bo, mislim, pač, ja, ja. To zdaj jaz govorim, kaj sem slišal. Nista pogodbe podpisala, ja, razumem. Mislim, sam ful je bilo tako in potem ona blok o temu napisala. Aha. In njegova karjera je bila zamrzena za 2 leti, ali nekaj tazga, tako. In zdaj spet, to je meni takrat ful bo tako, čaki, ampak se je bil sam nek blog ene osebe, ni zdaj tako, da je bila debata, oziroma on sploh ni imel pravice nači odgovoriti, oziroma ko je odgovoril, je bilo že, ja, ja, kaj se vadiš. In zdaj, ne pravim, da, ona, da ni res, kar je ona rekla, ampak že to, da je takoj konc, ne? Takoj blok, buf, je že konc karere, že je skensla na Netflixu, že tam nekaj, ja. Že ne more nastopati, že... Ja, da je javnost v bistvu sodnika, ne, takoj, ja. Rabel vse in v bistvu nimaš nobenega procesa, ne. Ja, ja, se to. Ja, to je ful nevarno, no, sej, a veš, mi dva lahko zdaj kaj rečeva, ne, sej, ja. nisva niti blizu te meje, se mi zdi, a ne, mi smo tako tukaj itak. Mislim, težko to cancelaš, zato ker me noben ne plačuje, a ne? Ja, ja. Kdo bi me sploh skenslo, a ne? Pač YouTube bi me mogel skenslati. YouTube pa na moment ne bi poslušal, recimo. Ne, da bi pač ne bi imel... Ja, noben... To je ful težko, a ne? Dosešta, ne? Se pravi, mogel bi res nekaj reči, kar imaš strinjanje 100% v družbi, a ne? Se pravi, ja, ja. Da bi vsi rekel, s tem se ne strinjam in ne bom več poslušal, a ne? Ampak tako, kakor sva rekla, a ne? Gre na 2 smeri in... Ja, redka ja. Tematika obstaja v tem svetu, a ne, da bi šli vsi na eno stran, a ne. Ja, ja, se vidiš, ne. Ja, ja. Ampak tako, ne, zdaj lahko mi dva rečeva nekaj, a ne, in ja, v bistvu ti imaš neko karijer, tebe ne bi na nastope, mogoče vabil, ne. Ja, mislim, mar se kaj, pač vse neka sodelovanja zgubiš možna, mislim pa nastope, ja, podjetja te ne vabijo, ne, ljudje, gledalci ne kupujejo kart, to, kar se je zgodil recimo Borisu Kobalu, ki je imel to afero plagijatorstva. A, ja, ja. Njemu... Pa v tvojemu filmu je, ne? Ja. Ja, ful, ja. Ful dober izsek, ne? Ja, ja, hvala, hvala. Ja. Mislim, že to je bilo tako malo, tako 2020, ko smo mi se zbišli, da bi Boris igral to vlogo, se mi je zdela dobra fora, ker sta tudi skupaj imela eno predstavo, pa tudi ga imam ful rad. Ampak je tako bil, da je bil on na nek način je bil cancelled, ne? In tudi zdaj, a se ti zdaj na njegovi strani, a zdaj ti podpiraš njegova dejanja. Ne, jaz spet takoj, ja. Mene so takrat vabilo vdaje, da bi jaz zdaj prišel govoriti o njemu, ne, pa sem vse zavračal, ker bi tako, ne bom nič govoril o njemu, nočem se o tem pogovarjati, mislim, ne odobravam tega, kar je naredil, ker je pač bilo čisto plagijatorstvo, ampak pač se mora tudi vedeti, zakaj do tega njegovo življenje se sploh prepeljalo, noben se pa tega ne sprašuje, ne, tako why, ne, kaj se njemu zgodilo, da se je sploh za to odločil, pa dajmo iz tega bi se dal narediti ful podcast in tudi, mislim, odajo, kaj je človeka, ki je bil nekonč najbolj popularen človek v Sloveniji, pripeljal do tega, da je v depresiji, da sprejema neracionalne odločitve, da prijavi nek tekst, ki ni njegov in pol v bistvu niti ne zna na to odreagirati pravilno, a ne, tako da bi takoj kravni podkarnik v en mok se zavil, pa tako, mislim, ne bom sodil nobenega, ampak pač on je meni razlagal, da je hodil po plaži, kot takrat na vrhuncu slavi in tako čisto vsak šok, ki je bil, a bo se pisa, in pa z vsakim, ne, svi so se slikali, da, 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 in pa v enem trenutku so vsi tako, ne, zdaj pa dost, a ne, no, zdaj pa vsi smo se obrnili. Ob tej aferi. Ja, ja, mislim pa tako ljudje te... Da je prav zaznal v televizija, ki te je prej rabla, ki so te vabili vse odaje, ki je bil on konstantno v vseh odajah, je pisal z vodu, scenarij, uno, gost, sidekick, in kar enkrat tako, ne, zdaj pa nisi, mislim, zdaj pa prav nočemo več, a ne, zato, zaradi ene napake, a ne, zaradi ene neumne odločitve, ki je bila tudi posledica nekih drugih stvari, a ne, namesto, da bi v bistvu tudi, mislim, to je tako kot zločina, ne, ko, zakaj je ta človek zdaj to naredil, a ne, no. Mislim, zdaj ga bomo sam zaprali, ja, ampak, a smo kaj rešili, a ne. Ja, ne, če hočeš preprečiti ta dejanja v prihodnosti, a ne, pa da se drugi kaj iz tega naučijo, jaz ja. Mislim, da moraš imeti nek lup, ki je zaključen, a ne, se pravi, ja, ja. To se zgodi, on pokasira vse posledice, a ne, to je ja. Pač sprejmanje ja. Te odgovornosti za to, a ne, ampak, ko se upraviča, a ne, moraš to upravičilo, mislim, če ne moramo sprejeti upravičila, a ne, v družbi, ja, ja. Pol je game over, ne, ja, ja. Ker vsi delamo napake, a ne, in moraš imeti te redemption arc, ja, ja, ja. A veš, tega pa se mi zdi, da eni ljudje ne dopuščajo tega, a ne, ja, ja. Da je tako, ne, pod nobenimi pogoji to, kar se je zgodil, ne moreš oprostiti človeku, ne, on ja, mora ja. Do konca življenja trpeti vse to, ja. In moramo ga pritiskati če bela, ne, ja, ja. Tako, ne. Ja, to je v bistvu neko maščevanje, ne, maščevanje, ne, ja. Ja, ne preprečeš v bistvu,
naslednjih teh stvari, ampak sam maščuješ se. Ne? Ja, ja. Se to, to sem, če smem sam zakrožiti, to, to Aziz Ansari pa Boris v bistvu te dve aferi, liz za to, pri, ker, kakor sem jaz razumel, pa sem spremljal Aziza, je bilo tako, da on se nije tako upravičil, pa je tako, čak, sorry, jaz nisem vedel, meni se zdi, da se ti zapaj, ona pa tako, ne, pa v bistvu nisem bila za, a ne, ampak on je bil tako, ampak sorry, jaz res nisem tega vedel, in ona pa tako, ja, pa bi mogel vedeti, in tako, end of career, a ne. In tukaj spet, če on pa bi tako, ej, sorry, folk, jaz res nisem vedel, jaz se v njej upravičujem javno, žal mi je, ne vem, kaj ne naredim zdaj, da, se da mi odpustite in tako so ljudje, ne, ne odpustimo te, konc karere. Ne smeš več delati filmov, ne smeš več nastopati, a ne. Ja, kaj te dajo v bucket posiljevalcev, ne? Ja, ti ja, si v bistvu skupi z njimi tam. Ja, ampak se, ok, a pa, se mogoče pa je, a ne, mogoče si pa res zasluži, sam tudi v tem primeru, a je dovolj, da to je nekdo blok napisal, a ne bilo pol, dajmo pa pol iti na sodišče, a ne, pa ne, zdaj res raziščemo, kaj se je zgodil, zakaj se je to zgodil, tudi ta Woody Allen zgodba, ne, če poznaš, ko on, še, on je v bistvu zdaj cancel za nekaj, kar se je zgodil 30 let nazaj, nekaj tazga, ampak tudi takrat je, so bile tri neodvisne raziskave, preiskave, Eno je bilo nek šerif tam v krožja, pa je bil lokalni policija, pa še nek neodvisni zasebni investigator in vsi trije so naredili preiskavo tega, kaj se je takrat zgodilo v tiste neki hiši, ker ne bi on eno svojo od v bistvu partnerke ščerko, ki ni bila njegova ščerka, ne bi jo neprimerno tipal in so vse tri zavrnile to možnost, da je to se zgodilo, ne, da je ona v bistvu imela nek, mislim, ne bom zdaj šel v to debato, ampak ampak zdaj, 30 let kasneje, je on v bistvu malo canceled. Se sicer je zdaj se že bliže 90. Pa... Se pravi, ne na sodišču, ampak v javnosti prišlo to in je, zdaj, je v bistvu javnost. Ta ženska, mislim, ta njegova polščerka je neki eno izjavo dala za televizijo, da v bistvu je spet obudila s tem, a ne, ta primer in javnost je pa tako spet, ja, mislim, boga punca, se mislim, boga, da je mogla spav to čest vse dati v lajfu. V vsakem primeru je grozen to, kar je doživela že to, da je tam prihajala policija, pa jo sprašvala, ker je bila stara, ne, 6-7 let. A kaj se je pa točen zgoditi tam v nisobi, a ne, to je grozen vse, tako nobemu tega ne prevošimo, ampak za 30 let kasneje nekaj izjav na televiziji spet sproži nek postopek, kljub temu, da so bile tri preiskave narejene od policije, od ljudi, ki jim kam bi mogla zaupati, a ne, se ta človek, to je njegova služba, če, če ta ni naredil svojega dela, ok, se je bil pa še ta zraven, pa je ta naredil svoj del, en, mislim, a ne, zakaj, kako lahko, sam na podlagi pol spet neke javnosti, brez zaključka, se, tako kot pri Borisu, on je plač ukazan, je vrnil honorar, se je upravičil, niso več igrali te predstave, oni ljudje, bogi tudi, ki so že vadili to predstavo, so tudi, a ne, bili oškodovani, ampak pol v enem trenutku si tako, kaj ne zdaj še naredim, a ne, mislim, ampak so ljudje pa še kar, ne, pač zameram. A ljudje, ki imajo, v bistvu, ljudje, ki imajo odločitve glede tega, kje bo on igral, ali misliš javnost kot publika? Ja, nočmo tega boje, njega gledati. Mislim, njega so tudi odpustili, kot direktor, mislim, so ga odstavili kot direktor gledališča, ki sploh nima nobene veze s tem, a ne? Ne, mi te zdaj nočmo za direktorja, ker nisi pač kredibilna oseba očitno, a ne? Kar, ok, na nek način, vsi se pol hočejo očistiti, a ne, mi nismo nič povezani s tem. Ja, ja. Tako da, pol ne vem, tudi, tudi Kobe Bryant, takrat, ki je imel to neko afero v hotelski sobi z eno žensko, so ga tudi takrat takoj skoraj vsi skensali, a ne, ampak pol, v bistvu, čas pol zaceli nekak te rane, ne vem, zdaj tudi Louis C.K., Aziz Ansari, vsi te se vračajo, no? Ampak ne, ne, vedno je pol ta nek madež, ki pa je v bistvu, tudi konstantno neopran, mislim, kada neki, prisoten, ja. Neki, kada ne gre dola. Ne? Ja. Vedno je pol še nek komentar. Pa ja. Tudi, ampak spet, kot si rekel, on ima dovolj publike, a ne? Tako da je tak vse lahko sam ustvarja. O komu govoriš te? Recimo Louis C.K. Ja. Pač on, pa se zdaj sem en nov stand-up, ma, se mi zdi. Ja, se skozi zdaj dela. Kr, do, ja, ja. Pa tudi pol prodaje prek svoje spletne strani, tako da ni, tako kot si prej rekel, kdo lahko tebe skensla, pač Noben te ne more, tako kot, če dokler ljudi hodijo na njegove šove. Edin, kar se recimo v Šulcu zgodil temu Andrew, je pa to bilo, da je imel najeto dvorano, kjer ne bi nastopal. V Torontu mislim, da, pa da so pol, kot bi rekel, prava, pa pol ne vem, nekak te, ko vodijo tisto dvorano, so gledali njegov šov prejšnjem, pa so bili tako, a ti boš govoril take stvari? Ne? On je bil tako, ja,
ne pa ti ne dovolimo, da v naši dvorani nastopaš. Ne? Aha, prav v dvorani, se pravi. Prav se skenselim v dvorano, kao, ne boš govoril, da mu zanije v tej dvorani. In pa on itak iz tega naredil še večji PR, pa je bi tako zem povzel sosedno dvorano in še večjo dvorano in pa res še uno večjo dvorano na filu, lih na podlagi tega PR, meni oni ne dovolijo govoriti. Ne? In pa valjda so ljudi, ko to pa moram videti. Ne? Ja. V bistvu vsaka stvar je nek PR pa na konce. Ne? Je se ta Jimmy Carr, ne? On ima tako... Tak tip komedije, ki je smešen sam zaradi tega, ker je ekstremno. Ne? Ja, ja. Mislim, mogoče ne sam zaradi tega, ampak niso zdaj to tako neke vrhunske fore, ampak ta šok, ki je, da si ti iz holokausta delaš norca, ne? Ja, ja. Je šok zmešan s smehom, ne? Kako je to sploh možno, da en to reče. Ne? Ja, ja. Dost komikov, tako, sploh, kaj si rekel, kaj je ta swing, pendulum swinga, ne? Ja, ja. V bistvu grejo zdaj v, to, v ta ekstrema, ne? Dokam lahko pušnem to, glih zaradi tega, ker je prepovedan govor mogoče o kakšnih stvarih. Ne? In men osebno je to všeč. Ne? Ja, ja. Je vse je nek, mislim pa pri Jimmyju še to, da je en gospod tako to govori lepo, tako pa še na tako kulturo, ni tako en, ampak je tako nek gospod, ha, pa tako lepo pove, ne? In pa ta ekstrem tega, kaj, a ne? Ja. Sem bil v Cankarju, ki je bil on, ampak takoj, ko je začel, sem videl, da je star material. Aha, aha. In pol sem bil tako, pizda kam zdaj, kaj, uro pa pol, eno uro, stare Same. Fore poslušal. A pa so bile... vse staro, vse, kar sem že videl na netu, vse, kar sem že tako, ne. In pol je tako, ja, ta doba interneta res je malo teži, če si en ful znana, ne. Ja, ja. Pa imaš vse fizične nastope v dvoranah ali pa turnejo po Evropi. Ja, ja, ja. Ti moš zdaj čist nove fore, ali pa... Se, to je pristajna po ful težava, še posebej kako, a ne, lih Edi Izradu se enkrat zgodil to, da on je ponavadi tako delal, da je končal turnejo, posnel DVD in potem šel novo turnejo delati, tako da je v bistvu vzel malo starega od prejšnjega šova, ampak počas dodajal novo, toliko časa, dokler ni vse novo zamenjalo staro. A ne. Kada bi koncertni repertoar počas je dodajal nove nove komade z nove plošče, ampak še vedno par starih. A ne. In potem se ga prav dal na eno, tako kot bi rekel, na preverjeno v Angliji, tako watchdog eno vdaja, kjer je prav tako, on v bistvu zavara, a ne, mislim, on zapeljuje gledalce, da je to novi šov, ampak v bistvu je prejšen šov in vmes so bile tri fore, ki jih je že slišal in to je, ne, mislim, je problem za obe strani, a ne, za njega, kaj tako, ampak jaz tako delam že 10 let, je to je moj način, a ne, modus, da je zdaj tako pač malo starih, ampak počas nove dodajem, tako tudi ne moram iti sam z novimi, ker ne vem, lahko je ena ura tišine, pa če ni nec smešenega, ne. Počas dodaješ, da ta nov šov dobiva nov, tako nove vsebine. Po drugi strani pa za gledalce, pa tako, kot si rekel, ti plačeš karto, ki doskrat ni neki ful pocena, ne, in pa zdaj, to sem že vse slišal. Tudi meni se je to že zgodil enkrat zdaj pred kratkim, da je šel nek stand-up ven na TV, ker sem mislil, da bo šel šele konc leta. Ah, je šel pa že prej. Ti si imel pa predstave. Jaz sem imel pa predstave in je bilo tako, to je zdaj že bilo na televiziji, kaj pa zdaj, a ne. In pa se je par ljudi zgodil, da so že to videli, a ne, in so tudi bili razočarani, in pa sem pa jaz sem mislil, da bo to šlo, ampak kaj, a ne, škoda je že narejena, mislim, na nek način. Pa tudi, če imaš ti eno uro, pa imaš od tega, ne, 15 minut starih občutek, je tako, pa to sem že vse slišal, a ne. Ja, ja. Tudi, če vmes, ne, to vse nisi slišal, ja, ampak ono sem pa že, a ne. Kar je zato v muziki smo mi vedno fauš, ker tam je pa tako, tisto črno kitaro, če... Ne novih komadov. Ja, ja. On je pa tako, nočmo novih komadov, ta Robbie Williams, a ne. Ja, ja. Ki ima tako stare hite, a ne, pa zdaj ima neke nove in folk žvižga. Veš na koncert. Ja, sem videl na TikToku, sem videl, da je bil na stadionu, da gremo tako mal hitro čez, a ne, pol na une, ki si jih po moje že milijonkrat pel, a ne. In ja, oni imajo pa obraten problem, ne, da folk težje sprejema nove stvari, a ne. Ja, ja, pa tudi ti hočeš... Pa prešer imaš. Mislim, tam bi itak pa še v muziki, pa tako, ne, narediš malo drugače nekaj, tako malo nov koncept, pa tako, ne, mi hočemo to staro, ne, ja, ampak jaz se moram razvijati kot glasbenik, ne, ampak mi hočemo to staro, in pa te ta stari grejo, pa pride nekaj novi, in pa skozi, in pa... To sem dostkrat razmišljal o tem uspehu, ne, koliko je lahko to res dvorezen meč, ne, vsi želijo biti si ful uspešni, pa imeti neke projekte, ki so ful, ne vem, mainstream, ne,
Ampak pol moraš ti iti naprej, ne? Kaj boš pol, ne? Pa boš skozi boš imel to senco od zadi tega uspešnega projekta, ne? Vsi bojo primerjali s tvojim najbolj uspešnim projektom vse nove projekte, ne? In v bistvu lahko rata kar taka, tako breme, ne? Ustvarjalno. Ja. Kaj te to... se ne vem, kako ti to gledaš, ne? Ali pa lahko greva res na ta film, ne? Ja. Mame zanima o tem procesu, ne? Zakaj si se v bistvu sploh odločil? Ja. Snemati film? Mm-hmm. Kaj vse si ti v bistvu v njemu, vem, da si režijo imel česa, ne, pa mm-hmm. scenarij, mm-hmm. še kaj drugega, vem, da tudi igraš noter, ne. Tako malo me zanima ta proces, ne, ja, pa kako je drugačen bil od ostalih projektov, kaj si jih do zdaj delal. Ja. Mislim, da je tako, mislim, jaz sem mogoče imel tako podzavesti že od nekdaj to želja, pa se mi zdi, da se vsak po moje malo sanja tako nek film, ali ne, tako vsi imamo neko zgodbo v sebi. Mm-hmm. Ti pišeš knjigo, ali kako si zdaj si končal že. Ja, zdaj se tiska. Ja. Tiska se že 15-tič. Drugi, ja. Ne, ampak, a veš, imaš nekaj v sebi, rad bi dal ven, pa tako vsi, tudi zdaj, odkar smo dal ven novico, ne vem, od prvega trenutka, da bomo snemali film, je, bi rekel, že tako več kot 20-30 ljudi prišlo do mene, pa tako, jaz sem tudi idejo, ali ne, za film. Mm-hmm. In tako, super, a ne, vse te neke zgodbe tlijo v nas, pa, ali pa tako, to bi bilo, za tvoj naslednji film imam eno idejo, pa tako, imam jaz tudi svoje ideje, a ne, ampak ne, ampak je pa super to, da ljudje imajo to vse in to tlijo v nas in potem zdaj, a boš to realiziral ali ne, to je zdaj vprašanje, ker je ta pot, da pol do konca do izdelka je pa res trnava, a ne, in pa ljudje rečejo, pa ne, sve, imam eno idejo v glavi. To ni še niti, to je, niti 1% še ni. Ne, imam ful oro, sam še moram dati na papir. To je vse v biznesu isto, ne? Ja, sej. Vsi imajo ideje. Vsi imajo ideje, ja. Sam, to je nič vredno danes. Nažalost, no, mislim, če bi bilo res tako, ta neka zlata, kao, sam, da ti jaz zdaj to povem in zdaj ti pa zdaj red milijone iz tega. Le, jaz ti dam, zato. No, ne, zato, daj mi nekaj. In tudi Lizan so se pogara, tudi Mitja Okoren so kar dobra prijatelja, mislim, to sem zdaj izvedel. Ne, so bila najboljša prijatelja nekoč in pol pač v življenje se malo razide, pa tudi pač jaz sem tako. Ok, skregala ste se, ja, naprej. Ampak skregala so se že staro 18 in pol so se pobotali in pa so se spet malo skregala, ampak zdaj se mi zdi, da Mitja, če to gledaš, on je tako včasih gledat stvari, ki jih ne bi pričakoval in pol. Ne, sem se spoznala enkrat. Aha, no super. Pa veš, kaj še ne. Ne, pač jaz pravim tako, no, da on je vitez in jaz sem bil njegova poroda, ne, ko sem bila mlajša. Kar je meni bilo the best, ker sem bil sramežljiv, on je res tako po naravi ful ekstrovertiran, pa tudi ful je močno osebnost, karizmatičen, je ful progresiven, agresiven, tako človek je res je vlakovodja, ne, unako pravi za hitrim konjem se najbolj kadi, ne? On je točen to. In pač jaz kot sramežljiv človek, pa tudi ima neke ideje, sem se malo na njega tako šlepal in tako me je ful naučil. No? In pol valjda v enem trenutku sem jaz tudi hotel biti vitez. Ne? In pol tukaj sem se začel upirati, ne? V smislu tega, ne, tudi hočem imam neke svoje pravice, tudi se zdaj stablati. Ne? In pol pač to pol vodi v nek konflikt, kaj tako zdaj, ne, ti si v poroda. Ne, da bi on to zavestno delal, ampak tudi on je rabil nekoga, da gre z njim, pa mu krije hrbet in tako pač. Tukaj pa vodijo neki konflikti, ki zdaj, ko gledam za nazaj, zakaj so jih sploh imeli. In zdaj jih nima več, ker tudi jaz njega poznam, pa on mene pozna bolj. No, ampak znam se sliti v tem pogovarjajo, da ko ljudje se bojo, da jim bo kdo ukradil idejo za scenarij. In je tako, noben ti naj ukradil, zato ker vsak ima itak svoje ideje, tisti, ko se s tem ukvarja, ima ideje, ki jih hoče svoje realizirati. In zdaj, če ti meni rečeš neko idejo, pa meni zdaj uzem, pa jaz bro to vzel in postavim ta film. Težko, no, ker je ta pot toliko težka, da bi zdaj se še s tem ukvarjal. Ne? Že svojo idejo težko realiziraš, kaj šele od nekoga drugega. Razen, če bi bilo res nekaj tazga, pa še to. Ja, na Netflixu obstaja ena serija o filmih, teh kultnih filmih in kako so jih snemali, ne vem, če poznaš. Ja, tako vem, Die Hard, Sam ja, doma. Ja, ja, pa ta Dirty Dancing. Pa to, Dirty ja, Dancing, ja. In tam vidiš ta proces, ne, sploh glede scenarijev. Ne? Ja, kaj ja. Misliš, scenarij za Sam doma, to bojo vsi pograbil. Ne, ja, ja. To je stal v omari 10 let. Ne? Ja, to ja. Noben ni hotel, ne? To so pluvali po njem. Ja, ja. To je res ideja, ki ni spolerana, ki ni upremljiva. Si ljudje ne more predstavljati, pa kar
vedeti, da je ful dobra. Ja, ja. In isto je v biznis svetu, ko smo mi, pa te folk povab, ne vem, na sestank, da ti bo idejo, pa prej se usedeš, že nek NDA podpisuješ, pa si ti misliš, model, ti zdaj misliš, da imaš next Facebook, a ne? Ampak kle je skor sigurno nimaš, a ne? Pa tudi, če bi imel, je treba to narediti, kar je v bistvu glavna stvar. Ja, ja. Ti moraš narediti naslednji Facebook. Ja, ja. Ideje milijon in so nič vredne. Ne? Enkrat je Jonas Znidaršič na Sofo je prodavil o idejah, a ne? In je rekel, ideje je vredna nič. Ne? To je bilo njegovo glavno sporočilo. Zakaj? Vse je okrog tega, ne? Da treba je idejo spolerati, pa jo v bistvu sploh negovati, da pride ven. Ne? Ja, ja. In tisti ljudje, ki ne ustvarjajo toliko pogosto, dajo preveč pomembnosti na idejo. Ja, mislijo, da je ideja res ful pomembna stvar, ampak v bistvu ni toliko zlo. No. Ja, točno to. Isto za scenarij je tako, kaj, to scenarij, to imam v glavi, to bo me klicu Spielberg, kaj lahko kupam za milijon. Ja. A ne, in pa tudi ful za tega ne napišeš, zato ker ja, se to bo enka, ki mi je res, ki bo vse perfect, ki bo luna na pravem mestu in bo mi se vsede in bo kar šlo iz mene in to bom napisal v enem dnevu in to bo carsko. Ne? Ja, se zato, jaz sem po moje 10 let rabil, da sem se spravil tako daleč. No, že leta 2012 sem prijavil en scenarij na razpis od filmskega centra, ki so ga pol, to je bil razpis za razvoj scenarija. To so ene 3 faze. Najprej razvoj scenarija, pa je razvoj projekta, pa je pa realizacija. Razvoj scenarija je pač pisanje scenarija. To je tako, damo ti nekaj malega, mislim, nekaj malega, nek honorarček, ker boš kao zemil za to, da lahko sediš pa pišeš. Ne? In že tukaj je tako, ti moraš v bistvu prijaviti vsaj pol scenarija, ne? Kar je že tako, se pravi, to je že skoraj napisano, oziroma, kako boš ti zdaj iz pol scenarija vedel, da je to dobro, ali ne? Načeloma bi moglo biti to ena stran samo, tako jaz imam zdaj eno idejo in dajte mi zdaj denar, da bom jaz to idejo razvil, a ne? A je ta ideja dovolj dobra, da se jo sploh razvija. Se tako kot v biznisu, ne? Se nekaj je lahko tako, aha, ti imaš zdaj idejo, ok, dam ti 2 jurja in zdaj pa se vsed pa nared nek poslovni prototip. Model ali pa prototip, ja. Mislim, da je do 5000 oni da, nekaj tam ne bom zdaj. Kar je super, se ne vem, recimo, da greš za 2 meseca na nekam se zapreš pa delaš, a ne? In zdaj, takrat so mi že zavrnili, pa sem bil tako malo razočaran, sem bil, to je kar dobra ideja bila, sam napisali so mi, da ima premalo... Ne štekajo, ja. Moralna, da manjka moralne in etične kritike, je pisalo družbe v tem scenariju. Kaj je že tudi tako, pa dobro, ne rabijo čisto vsak scenarij imeti moralno in etične kritike družbe. Pa še pisali, film se konča srečnim koncem, kako pak? Ta beseda mi je bila tako... Kako pa, kaj ne? Tako kao, joj, te vaše zgodbe, vaših komikov je moj, kao, če en samo morček dodal na konc, to bi bilo fora, ne? Tako da, takrat sem bil tako malo razočan, ampak sem bil tako, sem dokazal, ampak sem spet rabil čas, da tudi, da se vse stvari poklople. A je bil to ta scenarij, mislim, ta... Je bila že neka osnovna ideja za to, ja. Čeprav potem se je pridružila Urška, ne, Urška Majdič, s katero so skupaj napisala ta scenarij in ona je v bistvu potem ga nadgradila za... Mislim, skupaj so ga nadgradili, ampak sigurno se to ne bi zgodilo brez nje. Ne? Tako da je spet ta neka moment, ko pridejo pravi ljudje v tvoje življenje, ki ti pol pomagajo to uresničiti, tako kot v biznisu, pa vsake stvari. Svoj mislim, del dodaja. Mislim, ne bi bil, definitivno ta film se ne bi zgodil brez nje, pa njen doprinos je bil tako res ful valek v tem tudi, ko da... so skupaj raziskala neke stvari in ga nadgradila še za 300%, ne, od tiste neke osnovne ideje, ki je bila takrat, ki je bila čist sam v grobem, tako bi rekel. In tudi scenarij je taka živa stvar, ne. Ti lahko nekaj pišeš in pol šele, ko bo to nek drug človek izgovoril, bo šele videl, ali je to smiselno ali ne. Ne. Tukaj se pa pridružiš s Saško Koco, to je naš glavni igralec v filmu, ki je tudi prišel pač k nam za 2 tedna in smo pa skupaj še neke stvari dodelali, ne? Kjer je pa tudi še on dodal svoj doprinos, kar se mi zdi, da tudi ne bi bilo filmu brez njega, če ne bi tudi on se angažiral, pa če ne bi dodal. In tako mislim, na koncu misliš, ok, a je, mislim, ta proces je res toliko več plasten, da tudi za naprej, ker razmišljam, ker že sanjem nove filme, ne, je tako, brez veze, da je sam tako, no, to imam in to mora biti tako, ne, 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 to je zdaj samo osnova, ne, to je samo v bistvu še manjka temelji, to je zdaj, se mora biti dobra zgodba, pa trna, pa dober scenarij, sam
šele ko bojo se igralci sestavili, ko bomo videli, kako zveni iz njihovih ust, ko bomo videli, kako to sploh deluje, zdaj ta dinamika med dvema človekoma. In zato je pol pri filmih tudi toliko enega fejlanja, ne? Mislim, tako malo prazno, zato ker ti imaš neko idejo, ampak pol, če ni čisto prav človek, ta pravi igralec, že tukaj med njima ni kemije. Ne deluje, ne? Ja. Pa tudi, če se ful dobro štekata, pa če ne deluje na ekranu, da te dosta res zaljubljena, ne? Je vse za manj. Ne? Ali pa, če se ne ujame, ta pa če že vizualno ni možno, da bi tedo, pa ne bi nikoli bila skup. Eš, tako je pa... But lost the best, vsi so the best, vse je the best, scenarij je the best, če tako ljudje, ko gledajo, nimajo feelinga, ja. A bi tedo res bila skupa. Ne? Ali pa, ne vem, je to sploh realno. Ne? Tako, tako da je ful je ta neka mešanca obrtništva, umetnosti, sreče, ta prav trenutek, ta prav čas, tudi Saško, jaz sem prav pisal ta scenarij za njega, ne? In on je v Makedoniji najboljši igralec. No? Zdaj dobil nagrado za najboljšega igralca v Makedoniji. Ja, ne, se je zelo, zelo, zelo dober v filmu. Ja, ja, ja ful je, pa to, ki je karizmatičen, pa, ja. Pa tako vse je enostavno, ko on to, mislim, tako deluje enostavno, no? Ampak ja. V spodi se dogajajo pri njemu procesi. On je, spravim, da je on makedonski zrnec, ker je pač igral v drami tam v makedonskem pozorištu, igral kralja Learja, te neke resne hamlijske vloge, pol je pa tudi stand-up komika, ne? Pa tudi nastopa tam v Makedoniji, vodi njihove makedonske viktorje, ki se imenujejo neke Zlatna Buba Mara, nekaj tazgo. Je tudi že 12 let tam tako dela skeče pa reklame. Stima. Tako ful je več plaster. No? In pa pa, ampak spet, če ne bi on, takrat smo njemu poslali, in tako, če bi on rekel ne, ne vem kaj bi... Pa si ga poznal ali si... Sem ga poznal, ja, že iz stand-upa tako po... Po jugi, ko smo nastopali, pa smo skupaj nastopali, pa sva se vedno nekako ujela. No? Pa sem potem tako spisal, nekako bi mogel za njega napisati ten scenarij. Ker tudi on igra te neke makedonske stvari, ki pa tudi mu naležijo čisto procentno, ne? Te neke resne vloge, neke očete, pa nekih najstniških serijah, pa tako, kam mu ni čisto procentno všeč. In potem je tako, tudi za njega to je izziv, da je nekaj, ker je malo ven iz Makedonije, ne? Da je neka malo bolj balkanska zgodba. Tako da, ampak če bi on rekel ne, jaz mislim, da spet ne bi bilo tega filma. Mislim, ne bi mogel nastati, ker bi mišljal, da je tako glavno enak Makedonca, ne, in težko bi najdel zdaj. V Hollywoodu lahko rečeš, ok, bomo rekel, Brad Pitt, imaš čas, nimaš, ok, kaj pa ti, Zac Efron, kaj pa ti, ok, že tukaj se je ful hitro zgodi, če ni Robert De Niro, je že težko, kdo bi lahko namest njega, ne. Če imaš v glavi, da bo to Robert De Niro. Se imaš pa primere, ne, veš, kaj sem sam hotel, ne, tako govoril si o temu kaosu pa kreativnem procesu, a ne, ki je v bistvu zelo nekontrolirana stvar. Ja, ne. Ti v bistvu prideš, show upaš, narediš temelje, pa projekt sam. Pride ta, pa ti pomaga scenarij pisati, pa pride ta igralec, pa doda nek svoj flavor. Pa to. In ti v bistvu sam tako manageraš ta projekt, pa opazuješ, kam gre. Ne. Ja, ja. Zato, ker če ne bi ta Makedonc ali pa ta igralec sprejel, ne, bi ti mogel se prilagoditi, ne, če bi hotel še vedno film. In bi bil ta film nekaj druzga. Ne. Ja. Ker doskrat v zgodovini imaš tako, ne vem, The Matrix, ne, je najboljših filmov v zgodovini saj znanstvene fantastike ali pa celo na splošno. Ne. Oni so želeli dobiti Will Smitha za vlogo Neota. Ne. In to si mi danes ne moramo sploh zamisliti, ker Keanu Reeves je Neo. Ne. Tako, perfect, ne moreš. Ne moreš ne. In nekaj druzga bi bilo. Jaz ne pravim, da bi bilo slabš, ampak ne, kreativni proces bi povedal svoje. Ne? To se 100% strinjam, ja, in tudi, ko so te faze, ne, tip neki sanjaš v glavi neko zgodbo, pa imaš tako, bo to, pa bo to, in pol se snema in je tako, to že ne točno tako, ja, in pa ko montiraš, to spod ni niti malo tako, ne, in pol ta film, ok, to je zdaj rad, ampak od tukaj, ko sem jaz imel v glavi do sem, je zdaj to že čist drug film. No. Tudi ta glavna igralka, Jelena, ki pa je v bistvu rojena v Bosni, odraščala v Makedoniji, zdaj pa živi v Zagrebu, se poročena s Hrvatom, tako da kamorkoli gremo je tako, ona je vaša. ona je recimo tudi ta lik mičko naredila po svoje, kakor je bila čisto osnovna ideja. Ne? Je malo bolj neurotičen glavni lik, mi smo bolj mislili, da bo bolj goofy, mislim, saj ta osnovna ideja, ampak pa, ko je ona prišla, je dodala pač svoj pečat in je spet zdaj to zdaj malo drugače, ne, in meni se zdi, da je super, a ne, lahko pa tudi ne bi bilo, mislim, zdaj spet ta nek, kako zdaj vedeti, a ne, a je prava odločitev ali ne, a ne, da ti recimo rečeš, ok,
to je to. Ali ni, ne? Še na koncu bomo vedeli, ali je bila prava odločitev. Oziroma gledalci bojo povedali, ali so se lahko poistovetili, ali ne. In je tukaj zdaj tako, ali je to zdaj sreča, ali ko bi rekel, ali se da to kontrolirati, kako se rekel. Ne? Ja, verjetno je ta, če si ti režiser, ne, pa v bistvu imaš nek kreativni, neko vizijo, ja. Pa je tudi prilagajaš, ne, ja, glede ja. Na okoliščine. Po moje ta intuicija tega človeka, tega ustvarjalca. Ne. Ja, ja. Zdaj sem gledal video tega igravca, ne bom se spomnil, kako mi je, ampak v The Wolf of Wall Street igra ta debel. Jonah Hill. Jonah Hill, ni več debel ali pa je, no, malo občutljiv glede tega. A Jonah Hill, ne, novinar ga je vprašal, najboljši režiser, s katerim si delal, in on je tako, takoj je rekel Scorsese. In rekel, zakaj? In mi je bilo to ful zanimiv. Ne. On je rekel, nisem še videl človeka, ki sprejme tok hiter pravo odločitev. Aha, ja, ja. A ne, in potem sem si predstavljal, ne, ti imaš ta kreativni proces, ti imaš tam itak 200 ljudi, treba je postaviti sceno in vsi tebe gledajo in čakajo, da boš povedal, kam bo postavil kamero, kje bo, kako bo scenografija, kaj bo ta igralec rekel, se pravi, ti imaš ta vision. Ja, ja. Ne, in vsi tebe gledajo in čakajo. Ja, ja. In potem nekaj ne deluje, to je Jonah Hill rekel, nekaj ne deluje in Scorsese pride in spremeni vse v trenutku in deluje. Aha. In on rekel, nisem mogel verjeti, da je en človek sposoben, a veš, tok hitar sprocesira to. Ja, ja, ja. In to je res tisto, po moje, tisto mojstrstvo, itak tukaj so izkušnje, ja. Talent, on je en najboljših pač v zgodovini sploh filmografije. Ne? In res je tako izvenzemensko, po moje, deluje. Ne? Ko bi se midva mogoče tako, joj, ne veva, pa ti bi potem nekaj rekel, pa bi, ja, ok, ne. On bi pa tako, ja, ne, treba je to narediti. Ne. Ja, in bi to delovali in bi bila tako mogoče najbolj za scena in Oscar in tako, ne. Ja, ja, ja. In to je po moje razliku, ja, mislim, ta odgovornost, ne, ko jo imaš. Ja, jaz zdaj, ker recimo, mislim, tako, ko gledam za nazaj ta proces ustvarjanja, ti kot tako imenovani first time, a ne, filmmaker, prvič sem snemal film, ki sem ga jaz režiral, tak cel velik proces, sem režiral še manjše stvari, ki so toliko bolj obvladljive, ne, ker je to sam en dan, dva dni, tukaj vse je tako malo, ni nobenega pritiska, tuče, a ne, tukaj je vse en pol pritisk, že odgovornost do vseh ljudi vpletenih. Koliko časa ste pa to snemali? 23 dni je bilo snemalnih, pa ne vem, 70 ljudi v ekipi, a ne, mogoče v enem trenutku z vsemi tudi do 100, a ne, kjer je pa že tudi do njih odgovornost, da to more biti dober, a ne? Da ne zgubljamo njihovega časa že. Ni bilo tako, sorry, daj zbrišmo iz diska, pa čau, a ne? Ups, sorry. A pa ne priješ na set naslednji dan. Ja, jaz Zginuje. Sem si premislil, ja. I can't take it. ampak je pol že to, da sebe pol porivaš še dalje, dlje, a ne? Zato, ker ta pritisk te odgovornosti, a ne? In, ampak hočem reči, da jaz ne moram vedeti, ali sem na pravi poti, ker še nikoli nisem te poti šel, a ne? Pravni stroj? Sesavc. A ja, hodo. Daj, grem sam izklopiti. Ja. V mene sam sabo se malo pogovaril. No, gledam, Klemen, ne, ti, vse si uredil, no, trudiš se. ja, a res zanimivo misel. Evo, bom zvest svoji strategiji, da ne režemo nič. Ja, ja. Ne vem, kaj si govoril, ampak bomo postil noter. Sam ne, lepe stvari. Ne, ob 12-ih imam naštima, na, veš, da se on samo pač gejem, ja, sem pozabil. Ja. Kaj so govorili? Že 12 ura, aha, ok. Ja, vse bova počas. Ne, pa vse, ja. Se zvamo, upam, da je to kdo posluša, vsi že zaspali. No, hotel sem samo reči, ja, da če ti prvič greš po neki poti, ne moreš vedeti, a si na pravi poti. Mislim, jaz sem poskušal biti intuitiven, ampak nisem vedel, imam prav, a ne. Že zdaj, ko sem, od takrat sem, zdaj, recimo, en mini skeč, tudi sem ga režiral, pa en video spot, tudi tako mini, nisem, ni bo tako olin, ampak mislim tako, da bi prav, zdaj pa si ti režiser, ne mora biti tako, ampak je tak malo bolj sproščen proces bil, ampak že tukaj sem imel to izkušnjo za sabo, ki mi je tako za 1000% že olajšala delo, a ne. In jaz si predstavljam, da za Scorsese, ki pač ima na prvem mestu samo zavest, da si dovoli poslušati intuicijo, a ne, da mu ni
nima strahu, da ne, kaj pa, če sem se zdaj narobe odločil. Pač tako sem se zdaj odločil. Ne? In aha, to ne deluje. In tako je že v glavi, ok, se pravi, montaž lahko to naredimo, ok, tam, ja. Ok, ta igralec, vem, ker sem že z njim delal, vem, kaj zmore, tega ne zmore, to pa brez vede, da to probamo, ok, to. Ali še ne? Ja, to je nek proces, ki se zgodi tako zelo hitro, ne? Ja, in če pa pogledaš, pa recimo, ne, sam ga sebe, če pogledam, v tistem trenutku bi bil tako, ok, zdaj mi si gleda, kaj če zdaj ne, zdaj bojo misli, da sem glup, pa ne vem. A veš, imaš te neke strahove. Tako, ok, delaj se, da veš. Se pravi, ne problem solvaš, kaj bi mogo, ja, ne, ampak v bistvu razmišljaš o teh stvareh, ne? Ja, ja. Dvomi so pa. Ja, pa pol, on se smizi, on ve, da jaz ne vem. Pa ne, mislim pa tako, te neke, tudi te, kako si rekel, sam da se prepustiš, pa rečeš, ok, če to ne deluje, ok, kaj pa to, mislim, sej včasih tudi verjeta njemu 100% ne rata vse, a ne? In, ampak je tudi s tem ni obremenjen, ker je tudi to del življenja, tudi to pa lahko del filma, a ne? Kaj spoh je perfect pol moment, a ne? Se perfect je glih to, da teče, a ne? Mislim pa, da v tistem trenutku je čim bolj iskreno, a ne? Zdaj, in tukaj pol, da nekak si tok miren, pomiren, tok zen, ne, da pol rečeš, ok, to je zdaj ta odločitev, tako bomo speljali, kar bo pa bo, mislim, in tukaj je pol ta dilema med tem, moramo se potruditi, pa dati vse od sebe, pa pol tega, da spustiš, a ne. Ja, se mi zdi, da človeški anxiety glih iz tega izhaja, ne, ker ti imaš, mi imamo v glavi nek procesor, ne, ki nam omogoča, da simuliramo prihodnost. Ja, ja. Ali še rečemo, aha, pod A, pod B, pod C. Ne? In ti pa začneš računati. Ne? To je stroj za računanje. Ampak v bistvu ni A, B, C, ampak je A do neskončnosti. Ja, ja. Ti v bistvu imaš neskončno možnosti in neskončno informacij, ki jih lahko ti zajamaš, preden narediš odločitev. Neskončno je informacij. Ja, ja. In ti moš na eni točki reči, zdaj je dovolj informacij in sprejeti odločitev. Ja, ja. In kle se mi zdi, da če imaš še vedno to, ne, a sem se narobe odločil, a sem se prav, ne, še več časa bi mogel razmišljati, še več bi mogel vedeti, še več ja. Ti nikoli ne boš prišel do konca tega, ne? Ker nikoli ne boš zajel vseh informacij, ki obstajajo v vesolju, da bi se ti lahko perfekt odločil. Ne? Ja, ja. In po moje kle, glede osebnosti ali pa pomirjenosti, da ja. Sprejmeš ta riziko, da sprejmeš ta fakt, nimam vseh informacij, ampak zdaj le tele, kar imam, ja, ja. S tem bom naredil maksimalno. Ja, ja, ja. In to je ful težko za ljudi, ne? Ker, o, kaj grem študirati? Ja, ja. In dve leti, in pa gre, nisem se prav, nekaj drugega, za jebo si bom life, ne? Ja, in ja. To je anxiety, ne? Ja, ja. In se zato pa je pol te neki veliki režiseri, se mi zdi, ki pa tudi ne samo veliki režiseri, tudi veliki menedžeri, veliki ustvarjalci, vse področje so, da imaš to neko samozavest hkrati, pa da verjameš v svojo intuicijo, da poslušaš svoj občutek, tistem, da imaš tudi dovolj znanja, izkušen, da veš, da se boš proti, mislim, se sigurno tudi skoraj sezi v tistem trenutku, ni zdaj tako, daj probajmo to, ampak je tudi tako, to, a ne, sej, pri filmu je res tako, da v bistvu vsi te ljudi so nekak v tvoji službi oziroma v službi filma, ampak tudi oni se redko kdaj upajo sami odločiti, a ne, tukaj meni bilo ful fascinantno, ko ti pride, ne vem, kostumografija, ampak tako, a to srajco ali to srajco? Obe sta beli. Ja, ampak ta ima malo drugačen ovratnik. It doesn't matter, a ne, mislim, tako v tvoji glavi, ampak ti rabeš reči ta. Zato, da je ona, ok. Ker sama ne bo upala, recimo, pa ne mislim, da je ta konkretna oseba. Odgovornosti prevzeti. Ti si tam odgovoren. Ja, ti si odgovoren, ti moraš biti ta. Tudi, če boš ti zdaj šel z njo debatirati, ampak zakaj pa, bo tako njo sam zmedel, pa tebe zmedel. Tako ti sem trenutko moraš biti, ok, itak so skoraj iste, ok, ta bo boš. Ok, pač in zdaj to smo sprejeli, a ne, ta odločitev je checked. In potem ti en pride, ja, bi mogoče zdaj, tle dam še eno lučo, kaj med zem, pa tako, aha, in kaj bo to se premenil? Ja, kaj bo to potem, ok, imamo, gremo naprej in tako in cel dan sto takih vprašanj, ne, vsak dan, a ne, in tukaj pol, na koncu dneva si, kaj če, a ne, si užet, ampak pa greš še domov, pa gledaš te posnetke, pa tako, to ni bo dobro, to lahko reš, pa mogoče, a ne, jaz sem pol tam do dveh zjutraj še te posnetke gledal in pol sem se zbudil, ne, ob sedmih in sem še pol nekaj imelja na hitro odgovarjal, tako to, kar je bilo aktualnega tist dana, ne, sprot, kaj še, in save by the bell. No in pol, pa ob 8, 9 si že na setu in spet takoj prva stvar pridejo ljudje pa tako, tako neče, dobro jutro, kako se kaj, ampak je, in pol ti tako, aha, ok,
kul je, ne, pomir se ti, neka oseba, ki ima nek problem, pa pride en, ej, moram, a to je zvonc? Po moje poštar. Aha, se kar jav se, ne, bom je še naprej govoril. Nadej, da ne, ok, tazga zdaj. 100 milijonov si dobil. Ja, že ne ostavim da le. Lahko pustite kar na kasec vrlo. Hvala, Alančarom. Danes malo, kaj si zabavil? A ja, fakt ne, poslušal sem, kaj si, pozdravil sem, kaj sem je tako, kaj si, kaj boš dobil. Ja, što bomo tudi odpustil, sem mislil, da boš zabavil. Ja, sej, mogo biti, sam jaz sem bil mislil, kar zanimljiv. Ful zanimljiv, ej, kaj si dobil? Kaj si dobil, ja. Paket je. Paket, ja, sreče, ja, vibratori, ja. Vibratori, ja. Ja. Vibratori. A zdaj te pa zanima, ne? Ja, ja. Da gremo zdaj pogledati, ja, gledalci ostanite na zvezi, mi da gremo. Ja, ja, only fans je pol, to je pol zaklenjeno, odkle naprej. Ja, ja, a, ok, sem mislil, da imamo pa še unboxing video posebej. Zdaj smo vzal, čim smo gore. No, ampak hotel sem reči, ja, da je ful teh odločitev in meni je to, jaz sem se ful našel v tem, no, ful sem užival v tem procesu, pa tudi mislim, da mi odgovarja ta neka dinamika, odgovarja mi projekt filma, ki ima toliko več momentov, to neko ustvarjanje, pa malo obrtništva, pa neko to povezovanje ljudi, menedžiranje, tudi pol tam promocija, sam ne smeš biti predolg v vsaki fazi, ne, ker pa tako se rekel, se zaciklaš, namesto bi bilo a do neskončnost odločitev, ampak je pa, kaj pa še to, kaj pa še to, kaj pa še to, ne, tako kot scenarij, lahko ga vlečeš leta in leta in leta, nikoli ne boš zadovoljen, pa tudi, ko montiraš film, nikoli nisi čisto procentno zadovoljen, lobi še malo, a se še malo potrudimo, dajmo še en teden popravljati, ne, a pa, kaj pa če ta verzija prejšnja že boša, ne, mislim. Ja, pol imaš ful teh vprašanj, ne, ta Seth Godin, ne vem, če ga poznaš, on, poznam, ja, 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 on, super, on ful, ja. Mislim, da celo reče, najbolj pomembna stvar pri projektu je, kaj ga šipaš. Se pravi, šip, da graš ven, ne? Ja, ja. Ker v bistvu kleje se večina ljudi ustava, ne? V bistvu mikromenedžeranje, mora biti perfekt, to nam je všeč, začet projekt, ne? Ampak to, kad daš ven, ne, to je pa ful težko, ne? Ja, ja, ja. Zato se moraš kar določiti roka, ne? Ja. Ker če ne pa, kaj pa še to, kaj pa še to, cincaš, ne? Cincaš, ja, ja. Jaz za svoj stand-up doskat, kar rečem, oktobra bo premiera. Ker pa že dan datum, že rezerviram dvorano, ni druge, a ne? Ja, ni druge. A, če ne, pa tako, mogoče januarja raj, da boš res zihar, a ne? Sam se mi pozdravljamo pri filmu, pa res sam edin ta problem, ki ti rabiš sredstva, da si lahko umetnik, a ne? Tako, dajte mi zdaj dar, da bom jaz umetnik. In tukaj se že velikrat zalomi, ker pač pri nas je edini film, način do zdaj, no, večinoma bil filmski center, se pravi, razpisi, država to financira in ti pol v bistvu si tako, dej država mi dej denar, da bom jaz umetnik, ne? Kar je pol težko zbrati, kdo so zdaj te ljudje, ki zdaj si zaslužijo, kjeri projekti in pol tukaj izhaja tega, da tudi komisije razmišljajo, aha, ta film bo ful dober na festivalih, kar je neka nagrada pol za državo, ne? Da ta nek film dobi neke, tudi če ga noben ne gleda od gledalcev, je to nek film, ki je neki noga odprl, recimo neko novo dimenzijo. In tu taki filmi morajo obstajati, ampak pa manjka teh nekih bolj rekojih komercialnih, ki so pa prav za gledalce namenjeni. Ker pri nas je kar skor želivka, če je nekaj komercialno. Tako, to je zanač. Kako to misliš, da bojo kar ljudje gledali? To, ampak oni pojma nimajo. Ja, vse pač se zabavajo. Zabava. Se ja, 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 ni, mora biti resno monokal pa. Ja, ja, ja. In pa je tukaj že ta problem, kako to financirati. Mi smo pa, jaz sem kar nekaj let pa razvijal nek model poslovni, kako zdaj narediti nek film s čim manj sredstvi, da se ta sredstva lahko nazaj dobijo. A ne, pol, koliko gledalcev rabiš, da spoh pokriješ, koliko spoh rabiš minimalno, da so vsi vsaj kakor toliko zadovoljni, da nekaj dobijo, ampak da ne delajo za ston, pa, ampak kaj spoh, dokoliko so pripravljeni iti. A ne, tako da to še vedno je tako nek making of, ampak work in progress. Sam se mi zdi, da bi to znal biti nekak tudi nek način, ker v poprečju po mojih podatkih se ene 8 let dela filma, ne? V Sloveniji recimo, pa tudi v tujini, no? Ampak doskrat je tako, da pol ta film, ki si ga ti, ne vem, napisal pred 8 leti, ti danes sploh več ne čutiš te zgodbe, recimo, ti si umeš že rad v drug človek, ne? Ti si dobil že 3 otroke lahko in zdaj je ta zgodba še nekaj, kar hočem povedati, ne? Zato, kako zdaj hitrej ta proces, ne? Pa tudi to, da moraš iti čez te neke faze, kjer za neki ljudje odločajo, a je ta ideja vredna, zdaj investirati v njo, spet se lahko rečeš, kaj pa on ve, ne? Kaj pa on ve, kaj? Mislim, pač on v tistem trenutku se odloči, kar misli, da je prav, ne? Sam, a zdaj pa, mislim, zdaj bo ta človek govoril, a je moja ideja dobra, ne? Mislim,
bom jaz povedal. Mislim, tako kot v biznisu, sej, zdaj, če boš ti zdaj, se imaš neke momente. Folk s cashom pove, glasuje. Ja, glasuje, sej, yeah. sej, ampak če te pospe dobiti kje druge, a ne, super, pre nas do zdaj ni bilo druge opcije, razen občasno televizije, kje dajo, tudi oni imajo svoje norme, a ne, pa svoje smernice, ampak spet, a ne, v Ameriki sem tam, Quentin Tarantino ima neko idejo, pa tako verjamejo v njega, ker se je tudi dokazal, a ne, in pa rečejo, ok, ti si se dokazal, mi verjamemo, da bo to uspešno, ali pa da boš dober naredil. Martin Scorsese tudi, mogoče me tudi začetko 3-4 filme, ki sem mu odprl zdaj vrata, da je tudi dobil to samo zvezda, tako, I got it, a ne. Bomo posneli 3-urni film za Netflix, pa niso oni tako, 3 ure, to malo preveč, a ne, pa on tako, lej, vse je v redu. Pa tudi ta Wolf of the Wall Street, ja, to bo to, pa bo druge, pa bo ono, pa tako, aha, pa vse to, pa 150 lokacij, ja, 150 lokacij bo, ja, ok, no ti živeš, a ne, pa on, ja, jaz vem, a ne, mislim, tudi to ima samo zavest, Ja, pa tudi pa, ker se obkrožiš z najboljšimi ljudmi, imaš najboljše igralce, najboljšo ekipo, najboljše, vse je ful lažje, a ne, se pravi, najlažje biti Spielberg, v bistvu, zato ker tako pride, že vse je pod kontrolo, vse je, mislim, ni najlažje, ker ima to, tako se rekel, vizijo, sam ni zdaj uno, tako, kje pa je un, a ja zamuja, ja, kde ga pokliži, praviš ga, zakaj ni prišel, a ja, on zdaj nima denarja za vlak, ja, dej bomo mi plačali, a ne, tako, ni teh problema, tako, pri nas je bilo problem, smo dobili sponzorsko avtodom in nismo imeli šofere za ta avtodom in pač, ker smo ga rabili samo en dan tist dan, ni bilo tako, da jih hitro najdemo enega šoferja, ki bo zdaj zadolžen za avtodom. Ne, ne, se on zna voziti avtodom. On je vozil že avtodom. Ok, bo on vozil avtodom. In pol, on je bil tudi malo trujen, ni pazil in pol je podravil so neko drevo in je naredil en za skoraj 1000 evrov stroškov. Ne. Ker spet, za nek manjši budžet je to kar velik udarec. Mislim, ja. Pač to takoj ti nepričakovani stroški gre, mislim. Spet, a bi lajš malo manj, mislim, bi dal, ne vem, 100 evrov za nekega šoferja, pa bi, a ne, prihranili 900 evrov, recimo. In to so teke stvari, ki se jih naučiš tako, kako ono, je ta nek independent filmmaking, ki se tako, a, pak, to, vse te stvari, pa on tam, pa ta, pa tako, pa on, a on zamuja, tako, dej moment se stank, zdaj, da ne smeš zamujati, až pa nekaj. Ja, ja. Tega Spielberg je sam, aha, zamudil, baj, a ne. Ja, sam je mogel do tega prijeti. Vse to je, vse. Zgodbe Tarantino tam imaš tudi, ne, ki je sam ja. Financiral Reservoir Dogs, pa to je tako posneta, veš, kada bi zdaj s telefoni midva snemala film. Ne. Ja, ja. Ampak ja, treba do tega statusa prideti. Ne. Sicer, ja. To moram popraviti, on ni sam financiral, je pa ta Harvey Keitel, ki je igral v filmu, je zrihtil nek nar, ampak je, on je prej en film pred tem sam posnel, pa mislim, da tist film spoh ni zares izšel, nekaj tada. Ampak pol na podlagi tega nekak je ta scenarij in pol je Harvey mislim, nekako zrihtil 2 milijona, ker tudi Quentin je rekel, da je prišel na set, je bil tako, wow, kamioni, nekaj tako, ki so bili kamioni, pa je bil tako, wow, mi imamo kar kamione, až na našem setu bi jaz prišel, kje pa je un kamion, zakaj pa ni 3 kamionov, ja, yeah. On je zaspal, ja, kako je lahko zaspal, až tako so čist nekaj, že tam je on dobil, ne vem, 2 milijona, ker za nas je to 2 milijona, ampak za njih je tako, 2 milijona, da nekaj smo mu dali, ajde, dej s temi, až tako ful so te neke druge dimenzije, yeah, ampak res, po drugi strani pa rabiš to da česno, pa ta prvi film je vedno najtežji, ker nič ne veš, kaj delaš. Mislim, a je prav, ali ni prav, a je cool, a to meni zavijo z očmi, zakaj zavijo z očmi. To zato, kaj jaz pojmenijam. Oni vede, jaz pojmenijam. Ampak ne, vse imam pojma, vse imam, veš, imaš skozi te neke momente. ja. Ampak meni je všeč pri filmu to, da ti v bistvu dejansko moraš brati ta najboljše stvari od vseh, a ne? Tako da ni tega, tako kot se pregovorilo o originalnosti, če ima ona eno dobro idejo, tako pa je lahko neka tam oseba na setu, a ne, pa če nekdo prije pa reče, hej, kaj pa če bi to, ja, dobra ideja, a že tako je, in gremo. In to nekako, to, ta proces tega kolaboracije mi je ful všečno pri filmu, da, ker predstavljam, da pojedo kaj osamljeno, a ne, pač imaš lahko koga, ki ti kaj svetuje, ampak tam na odru si sam, a ne. Večja ekipa je, ja, to tukaj je pa res. Pa ima, ne vem, direktor fotografija neko idejo, pa igralec pride z neko idejo, pa scenaristi imamo neko idejo, pa pa še nek producent, da je, kaj pa če bi šli to dobro, da upizo, a red, to pa res dobro, da, ne, se pravi, ta neka zgodba za ta film Thor, ne, trojka za ta Ragnarok, nekaj ta, je ba je, en trenutek je, kaj Thor vidi Hulka, pa mu reče, kao, he's a friend from work, ne, in to je bilo ba je, da je bil en, tist dan je bil na setu en fantek na invalidu, invalid na vozičku in je bil gost na setu, a ne. In pol so se nekaj z njim slikali, pa se pozdravili, pa je bilo, ah, you're a friend from work, a ne. In pol so bili oni,
To je ful dober stavek, da reče on, you're a friend from work. Mm-hmm. In so pa kar ta stavek dal v film. Ne, in je tako en fantek na setu je to. In je tako v bistvu, to ta režiser, Taika Waititi, je rekel tako, moja naloga je, da vzamem vse te dobre ideje, ne, od vseh. In jih nekako dam v en paket. Ne. Mm. In to se mi zdi ful dober, no, pa ful zabavno. Tako se mi zdi, da bi komi čakam, da spet snemam na vsem filmu. Ah, okay. Ko mi vsak reče, da se ti zdi, da bo... Ne, A bo še enkrat so čez to, ne, pa je tako, ja, se, mislim... Aha, ti je bil cool proces, zabaven. Ful bi bil malo bolj zabaven, če bi vse neke stvari predvidel, pa predvsem ene dužnike smo imeli še, ko so nam bili dolžni denar, pa pa sem jaz dolžen posledično naprej, a ne, uh-huh. ko čakam investicijski ta nek denar, ki bi mogel prijeti takrat, pa ne pride, okay. in pa si ti dolžen naprej, a ne. Če bi takrat to prišlo, kakor smo se zmenili, uh-huh. sam to sem tudi jaz zasral, ker nisem na začetku tega predvidel, oziroma bil na te, uh-huh. take pasti pripravljen, a ne. In pa ta finančni aspekt te ful pritiska tako na... Na leđa. Pa, pa to, da nekaj predvideš, ko rabimo enega šofere, ja, to rabimo. Ko nisi ono, ka, a pa se bo, bo umpelo, a ne. Ne vem, zakaj se bolj potih začela govoriti, a, se že malo zmatra. ja, ne, se sva kar dolga. Da mi povej za film, kje lahko tole bo objavila marca, si rekel, ne? Februar, mislim, za Valentino pride film van. A, okay. V kinih, ja. V kino, ja. Mislim, Zdaj enkrat upam, če nas najo skenca po tem pogovoru. ne, ampak ja, Valentinovo, ki je taka romantična komedija zmešal in ta, mislim, da je Valentinovo tak čas, ki pač moraš nekam iti in pete v kino. No. Upam, da bo ljudje šli v kino, pa, pa pol to po celi jugi. No. Zdaj za enkrat je plan najprej Slovenija, Hrvaška v kino. Top. Srbija, se zdaj dogovarjamo, Makedonija, tudi pol upam, da marca. Bosna, pa pol imamo neke agente, ki prodajajo tujino ta film. Recimo na Japonskem je smešno, ko vse sinhronizirajo. In pol njim je čisto vse, je francoski film, je nemški, njim je vse pač v japonski. Ja. Tako da to je super, no, mogoče bomo big in Japan. Hodo. Ne, sam problem juge je to vse en, ker tako ja, Slovenci darijo nek film. Tako. Res nismo tako znani potem, da delamo komedije. Ne? Tako da je že tukaj neko dokazovanje tega, ne, se res, daj pogledajte in pa ga, kaj bomo pogledali. Aha, no dar. Zdaj čakam lih med tem, zdaj, ker to snemamo, čakamo, da pride ta srbski direktor enega podjetja distribucijskega iz Katarja, ki je bil na gometu, na gometnem prvenstvu. In sem pol mu jim tako hotel se pohecati, sem v bistvu upal, da Srbija čim prej spade. pa so bili oni, ha, ej, svetgoke, če štekajo to foro, pol je cool, lahko se yeah, gledamo, tako da. Ej, jaz ti želim ful srečo s tem projektom, no? Hvala, pa tako ful mi je bilo s tabo se fajn pogovarjati o stvarih, ki mene ful zanimajo, pa nimam ful friendov, ki so stand-up komiki ali pa na tak način, da ustvarjajo, tako da sem pol mal svoje zanimanje zadovoljil. No? Jaz pa tudi se vedno učim od takih, kot si ti, ki pa, ste, pa se mi zdi tako našel tudi neke sisteme, že to recimo, ki si mi razlagal za... za podcast, da imaš tako ekipo, pa to, tako da bi zaseljeno še kaj več se naučil. No. Tako da te, enkrat se moram pogovarjati, bolj da jaz tebe sprašujem, kako, kako lahko mi ene to znanje, ki ga imaš ti, recimo, tudi implementiramo v stand-up, da naredimo, ali pa ne samo stand-up, tudi v filmski proces, pa kako nekak razširiti dejavnost, pa tako da ni vse samo na eni osebi. No. Ja, lej, do naslednjič. Do naslednjič, hvala ti za vse. Hvala.